Evo, lep dober večer, hvaljen Jezus, zopet vdaj Scutum Fidei, z mano novi gost, Marvin. Marvin, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. In pa seveda stalna gostja, zdaj že stalna lahko rečem, in pa seveda nepogrešljiv del dueta Kerže, tako da Tadeja, tudi tebe in prav lep pozdrav. Dobro večer vsem. Danes smo se odločili, da ne moramo mimo debate o cepivih, sta oba precej, kako bi rekel, podkovana na tem področju, bistveno bolj kot jaz, moram priznati. Ampak dajmo za začetek lepo zmolit, da bo res tale pogovor tekel v enem takem pravem katoliškem duhu, tudi v duhu modrosti, iskrenosti, resnice. Potem pa gremo lepo v debato, aj prav? Tako da, lepo v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pod tvoje varstvo pribežimo, o sveta Božja porodnica. Ne zavrzi naših prošenj, naših potrebah, temveč reši nas vselej vseh nevarnosti. O častitljiva in blagoslovljena devica, naša gospa, naša srednica, naša besednica, svojim sinom nas spravi, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusovih. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj, vselej in vekomaj. Amen. Marija, zdravje bolnikov, prosi za nas. Sveti Jožef, prosi za nas. Sveti Rok, prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Tako, Tadeja, Marvin, lepo pozdravljena še enkrat. Kot sem že rekel, mogoče tako čisto en tak disclaimer, eno kratko pojasnilo za vse gledalce, ki bojo danes gledali. Preden gremo v akcijo, vsi gledalci, dajte klikniti v gumbek za like, kakšen komentar dajte vmes, bomo zelo veseli, če se vključite v debato, bodite kulturni. Kar se pa tiče same tematike, tudi med nami takole, ne, iskreno povedan, Tadeja in Marvin, jaz se do pred kratkim, ko so začeli ne samo govoriti o teh cepivih, ampak začeli govoriti o načinu, kako bojo nas cepili, o postopkih in tako naprej, sem se kar naenkrat začel ukvarjati s cepivi. Jaz vsak mu povem, dec, jaz sem vedno gledal na te antivakserje tako. So antivakserji in z roko v roki z njimi hodijo pa oni, ki hočejo dokazvati vesolce. Tako sem gledal jaz na antivakserje, iskren povedan. Danes sem se presenetljivo pravzaprav znajdel na tem polju, ker debata okrog COVID-a in vsem tem je pripeljala tako daleč, da sem se začel in marsikdo drug spraševati tudi o etičnosti, pa o smotrnosti in tako naprej tudi vseh ostalih cepiv. Ampak dajmo danes za začetek ustajati pri COVID-u. Na današnji dan imamo, se pravi, 10.600 aktivnih primerov, tega je 494 ljudi hospitaliziranih. Torej, 500 ljudi, če tako zaokrožimo, v celi Sloveniji 500 ljudi je zaradi COVID-a v bolnici. Sam tako, da damo en tak kontekst. Ne bom nujno rekel, da zanikam obstoj tega mutiranega virusa gripe, ampak ne bi ga pa dal ob bok neki kugi, kot nekateri želijo govoriti, kot recimo kuga 2.0. In a bi mogoče začel pri samem virusu? Kakšen je vajen pogled na ta virus? Pa morda damo dami seveda prednost, ne? Jaz bi prosila gospoda, če bi začel, ker mislim, da ima več pojma. Ja, jaz bi rekel tako, to, da virus obstaja, tega ne moramo zanikati. Če pogledamo čisto tako številčno, ker moški smo nagnjeni s številkam, lani smo imeli 3303 smrtnih primerov več kot, bi rekel, leto poprej,
tudi statistika Euromomo kaže, da pač kaže izrazite odstopanje, statistično odstopanje v teh valovih, ki so prihajali, tako da ta stvar obstaja, karkoli že je, nekaj je. Ne, mislim. Tako da mislim, da problem je realen. Ne. Je pa tako, če pogledamo, kaj ta številka pomeni, to povečanje recimo za leto 19-20, pomeni približno 0,7, se pravi, da mu reči približno 2 milijona, če je to, 3000 primerov, pomeni pač 0,3% v celi populaciji. Če pogledamo pa še, bi rekel, po smrtnost po skupinah, lahko vidimo, da pri prav zares mladih ljudeh, recimo tam nekje do, bi rekel, 10-14 let, mislim, da pridemo tam v rang, bi rekel, par milijonov, se pravi, nekje 3 do 4, recimo, če gledam do 10 let, tam nekje pridemo eden, se pravi, nič 1%, ne, se pravi, en ppm, to je bil en na milijon umre. Ne. Tako kot vidite, mene pred mano je nekje smrtnost nekje pod 0,5% za ženske pol manj. Tako, to je resnica. Če pa pridemo, no, resnica, tako nekje pravijo, če gremo nad 80 let, pa pridemo nekje od teh, ki zbolijo, seveda, pridemo nekje na 10% pri moških in 5-6% pri ženskah. Ne. Se pravi, to je bolezen, ki zaenkrat izrazito napada starejše ljudi, se pa lahko ta z naslednjimi valovimi, tretjim ali pa ne vem, če bo še naslednji sledili, obrne lahko proti mlajši generaciji. Upajmo, da bo pa tudi rekel, resnost teh bolezni s časom opadla. Ne. Upajmo, da bo sledilo, tako je ponavadi bilo. Ja. Ok, za začetek. Ja, torej, jaz sem bila pozorna pred parimi meseci na to, da se je manj pozornosti dajalo na torej, zdravljenje oziroma na obstoječa zdravila in se je vse usmerilo zelo hitro v dirko za cepivi. Ne? Vsi poznamo tisto znanje antimalarik, ki so ga potem storpedirali za eno lažno študijo, ki mislim, da je že na tržišču na 70 let zelo poceni, zelo kvalitetno zdravilo, ki bi lahko prinašalo dosti dobre rezultate tudi pri starejših ljudeh in tudi kažejo primeri, da tam, kjer so ga uporabljali in podobna zdravila, da so imeli zelo velike uspehe. Tako da to je mene zelo zaskrbilo, kako je lahko medicina se postila tako zavest, da je očitno nekdo od zunaj posredoval na medicinske postopke in namesto, da bi reševali življenja, imaš skoraj vtis, da so puščali določene ljudi, da so brez pomoči, zadostne pomoči umirali, ker je so mogoče to rabili tudi za body count, ne? Tako za to sejanje strahu in to, no, se mi zdi, da na tej točki se je meni nekako pokazalo, da ni toliko vprašanje naše zdravje, ali si star ali mlad, bolje se mi zdi, da vedno bolj se mi potrjuje ta misel, da je šlo za eno zrežirano paniko, da nam potem lahko nas prisilijo v marsikaj, kar mogoče si pred enim letom ne bi znali ti predstavljati. Ja, zanimivo je, kot da bi nekako vedeli, da bomo mi tako pohlevno in umirjeno in zelo, kako se tem reče, compliant, tako sodelujoče, pristali na vse te njihove pogoje, na ukrepe. Ne. Sem ravno zančil, da je govoril, ne, vse pravzaprav so vse sanje vseh diktatorjev bile uresničene v tem času koronavirusa. Ne. Pač, Janša reče, zaprite se v hiše, se zapremo v hiše, gremo na računalnik, napišemo na Facebook, na Twitter, Janša veliki, povej, kaj še želiš od nas, a zaprem še svoj posel, kaj želiš, se zakreditiram še do smrti, prodam svojo hišo, vse bom naredil, samo zato, da kaj. V resnici kaj, ne? Nisem pravzaprav... Kdor spremlja kanal Skutum Fidej, pa mene vidi, da sem pa tja, kar se na Facebooku pa na Twitteru tiče, dam
kakšen komentar vezan na COVID. Zaradi svojih komentarjev vezanih na COVID sem pred začetkom poletja, pa med poletjem, utrpel kar precejšno tudi poslovno škodo, ker so vsi SDS-ovci, ki so me do tistega trenutka imeli za prijatelja ali pa za zaveznika, ne, ugotovili, da se ne strinjam z njimi, oziroma, da se ne strinjam in so zelo tipično, fašistično nastopili, ali pa kako bi rekel, ne, tako, pa ja, fašistično, ne, so nastopili zoper mene, ne, češ, kaj pa je s tabo, ne, kaj je s tabo, kako to si drzneš govoriti, a bi rad, da propade tvoj posel, moj posel, dragi moji, bo propadel v vsakem primeru, a spremljam te vaše ukrepe, ki jih ne razumem čisto najbolj, ne, ali jih ne spremljam, ne, pa mi vi probate blokirati, ne, tako da nisem se veliko tem oglašal, samo to sem hotel reči, ne, da pa se mi zdi, da po enem letu, prva oddaja po enem letu, v kateri točno govorimo o COVID-u in seveda dalje tudi o cepivih, je pa že neko obdobje, ko se lahko ozremo nazaj in pogledamo, kaj točno se je dogajalo. Ne. Zdaj, všeč mi je morda, zdaj, če je pa to dobro ali pa ne, bomo pa videli tekom oddaje, da ima Marvin morda malenko drugačen pogled na sam virus. Ne. Torej, Marvin, ti misliš, ti trdiš, tvoja pozicija je, da virus absolutno je in da je nevaren. Ja, rekel, mi smo pač tehniki in pač gledamo številke. Zdaj, res je, kot je rekla Tadeja, namreč, če pogledamo tiste ta prva številka o stopnosti preživelih tehnik, ki so bili priključeni na te dihalne priprave, v Kitajskem je praktično od 21 ljudi jih je 19 umrlo. Potem so pogruntali, da v bistvu jim s tem skurijo pljuča. Potem je prišla, rekel, novo znanje in so začeli staviti ta ivermektin, pa potem so začeli blažiti to, bi rekel, v drugem obdobju po 10 dnevih to citokinsko nevihto, kot je moderno, to vnetje pljuč z raznimi temi protivnetnimi zdravilami, ki verjetno dajejo tudi ob, bi rekel, čisto klasičnih pogojih brez cepiva mogoče boljše učinka in pač verjetno je to znanje toliko napredovalo, da se je tudi dosti več ljudi rešilo. Zdaj, poznam pa tudi osebno primere, ko so ljudje umrli ne zaradi COVID-a, ampak zaradi njega. Ne. Se pravi, tisti, ki so bili recimo dementni, ki so jih svojci vzdrževali pri življenju za sustrezno, ne vem, nego, skrbjo, v 14 dnevih, ko je bilo prepoved hoje po domovih, imam prijateljico, ki je mama umrla. Mislim, zdaj, v tej številki 3303, kaj je tle noter skritega, realnega, realnih smrti, kaj je bilo mogoče kakšnih stvari tudi ne vem, neprimerna zdravljena, ne vem, pač... Ampak ravno to, Marvin, se obračujem, tako, na skutum fide tako bolj debate potekajo, ne, tako da, nobene zamere. Ravno to se mi zdi pomembno o tem debatirati, ne, in tada je isto, ne, se pravi, to ste dajo zelo dobro vprašanje, ker se ga moramo vprašati, kaj točno je v teh 3400 smrti zajeti. Prvič, ne razpravljamo o tem, a je to velik, a je to malo smrti. Ker bi vsak želel nam, ki se preuprašujemo o teh stvareh, podtakniti, da nam za življenja ni mar. Pa ne moremo prevečkrat in preveč intenzivno poudariti, da nam je še kako mar za življenja. In o tem bomo tudi še danes mogli nujno govoriti, kako širše in psihološko tudi COVID in pa ukrepi vplivajo na zdravje in na življenja. Ampak, 3300 smrti, koliko, če pogledamo starostne skupine, ne, kako upravičeno se je vprašati v redu, seveda, morda je zaradi teh in teh testov bila zaznana tudi prisotnost virusa COVID-19, ampak ali je bil COVID-19 vzrok smrti, ali je bil razlog za smrt, a ne? To je vprašanje pri 85-90 letnikih, ki so najbolj izpostavljena starostna skupina na izmed teh 3300 mrtvih. Ne? Je to po moje najboljše vprašanje, pri katerem moramo začeti. Tadeja, kaj ti misliš? Ja, meni je bilo zanimivo enkrat mnenje enega ameriškega zdravnika, ki je rekel, da je
pljučnica najboljši prijatelj ostarelega človeka. Ne? To smo vsi vedeli pred COVID-om, da pač, ko si star toliko in toliko, zlomiš kolk, pristaneš v bolnici, imaš pljučnico, se lepo posloviš in zaradi tega tvoji svojci so pač bili žalostni, ampak življenje šlo naprej. Ne? Jaz sem pač tega mnenja, da, da je COVID pač ena, lahko tudi rečem, malo močnejša influenca ali gripa ali kakorkoli, jaz nisem strokovnjak, jaz ne bom se pretvarjal, da imam neko posebno znanje, ampak to je moje osebno mnenje, ki bi zlasti pač dam na dosedanja, kot sem že prej povedala, na uveljavljena zdravila, očitno imamo v medicini dobre uspehe, nekaj se, kot je rekel gospod Marvin, je bilo se treba tudi prilagoditi, neke specifike gotovo ima, ampak ne vidim pa, da bi ti ukrepi, v katere smo bili pahnjeni, da bi pomagali k reševanju življenja. Jaz tu te povezave nisem videla in zato se z ukrepi v bistvu ne strinjam. Jaz mislim, da bi se morali bolj osredotočiti namesto, da smo te voucherje in vse te stvari zapravili denar, bi rajši vlagali v bolnice, v covidne oddelke, izboljšali strukturo zaposlenih, ki se s temi bolniki ukvarjajo, ne pa da zaprejo celo gospodarstvo, uničujejo otroke in družine in tako naprej. Tako da jaz ne negiram bolezni, ampak ukvarjanje z njo pa kritiziram. Marvin? Ja, tle pač se naslanjam na mnenje tega gospoda Herta von den Bosch. Ne, on pač je bil na stališču, oziroma je na stališču, da to zapiranje, oziroma da smo mladi generaciji nekje po nepravičnem omejili možnost, da se s to boleznjo sooče in izide iz rekel, soočenja z njo močnejša. Ne. Problem je res so starostne skupine. Ne. Zdaj, mi, ki imamo pač starše, koliko jih še živih, ki so starejši, jaz vem, da, rekel, kar se tega tiče, to socialno distanco do svoje mame, rekel, pač spoštujem, strihtno držim in da sem tudi na nek način v stiski, ker če imam, moram peljati, da vem, kaj bi še naredil, da ne bi pač povzročil njene smrti. Tako da tle se pač dobro, masko lahko držiš, lahko zračiš, to osnovne stvari se da narediti, imam še eno prednost, da živim na deželi, da mene ti ukrepi sploh nikako niso prezadeli, razen v tem primeru, da nisem mogel kupiti cementa, ki bi rad nekaj betoniral. Ne, to je bilo moje, meni največja frustracija. Jaz ne rabim, meni, nikoli nisem hodil kam dosti in sem zadovoljen tle, kjer sem. Tako da za me bi rekel te, ne vem, vse ure, omejitve. Hudo je bilo recimo med občini, to da ne moraš iti sina obiskati ali pa mamo ali pa tako naprej, ampak prav neka silna represija tle nisem občutil, jo pa občutim zdaj, ne? Zdaj s temi testiranimi, kar se zdaj začenja, pa tudi osebno doživljam, bi rekel, stvar zgleda, da gre slabšega na slabše. Ne? Prišla bo je ta obvezna testiranja, ti potni listi, to, ko ne boš mogel nikamor večiti in najhujše je, ker bo zgleda tudi lahko omejena pravica do dela. Ne? To so tisti, vi ste to občutili že zdaj, ki se ukvarjate s turizmom, mi prihajamo pa v drugi rundi. To je tisto najbolj strašno pri te stvari. Ne? Če nekje ti izbanjka dobiček, da službe ne boš mogel opraviti, če ne boš cepljena, pa če se ne boš hotel drezati noter v nos, to so stvari, ki so velik poseh v človekov pravice. Za otroke pa tako. Ne? Ja. Za otroke pa zdaj, otroci pač verjetno se bojo mogli življeni s tem soočiti. Ta virus ni običajen, to je zelo, bi rekel, zelo gripi podoben, hitro mu spreminjajoč se virus, ki zdaj ta ideja o te čredni imunosti je padla v vodo, tega ni. Čredne imunosti ne bo, možno je še drugače, da bo virus ob soočenju, se pravi s temi cepivi, nekako rečejo, da pobegne imunskemu sistemu, ker v tem času, ko je nekdo cepljen, preskoči še na drugega in to preskočijo tisti, ki so najbolj odporni. Tako da lahko pridemo celo do ojačenja, bi rekel, te patogenosti teh virusov, kar je tudi lahko čisto, čisto realen vidik, kaj se v teh ne zgodi. Druga stvar je pa to, tudi s temi cepivi se nekje računalo, da je to nov bok, ki bo
znanosti, ki bo to rešil, ta problem, zdaj ugotavljajo, da bo verjetno treba že vsako leto. Zdaj, potem se pa lahko vprašamo, kam tle, v kakšno bodočnost mi tle drvimo. Ne? Tako da verjetno je pametno, da bi nekje res pregledali vse ukrepe, ki so pač, ki so bili narejeni, da jim reči z dobro vero, da nam nekaj pomagajo, da nam bojo, rekel, da smo te bolezni nekako izogali. Zdaj pa čas, kot ste rekel tudi vi, da pregledamo dejansko, kaj res in si čisto pošteno rečemo. Smo neki delili, ne? Lahko je bilo prav, lahko je bilo narobe, ampak zdaj je čas, da rečemo, kaj je prav in kaj ni. Ne? In recimo, ja, ste dobro izpostavljeni, recimo vi imate mamo, ki je v rizični skupini, starostno rizični skupini in tako naprej. In ne, vidimo lahko, da pravzaprav 90-95% ukrepov se sploh ne dotika teh skupin. Se dotika skupin, kot smo, pač, kot sem jaz, tako mi trije tukaj izbrani, ne, ki pravzaprav bi lahko normalno svoje življenje živeli dalje. Ne, kot recimo gospod Vončina lepo je izpostavil tukaj v komentarju, sem spodaj dol, in v katerem smo tudi z njim v teh stvareh debatirali. Ne, Italija se je v nekaterih regijah zelo modro lotila tega pristopa, zdaj kasneje seveda, ne? Ampak še vedno pa svet rine, ne? Svet v smislu nekih političnih elit in ne vem, kaj bi rekel, farmacevtskih družb, čeprav, a ne, Marvin, vi po en stran prav trdite, da virus je tak, kot je, da se razvija, da prihajajo še vali, ne, da bojo še okužbe, bo šlo še gor in dol in tako naprej, ne? Ampak jaz imam občutek, da tukaj pravzaprav gre samo za dvoje, za neko širšo globalno politično igro, kjer se potem te manjši igralci, recimo pri nas Janša in tako naprej, postavijo na to ali na ono stran in pa na bogatenje farmacevtskih firm. Jaz drugega ne vidim, ker tukaj zdaj vsaka, recimo Johnson & Johnson in tako naprej, vsaka fabrika, ki ima dostop do nekih laboratorijev, se je hitro plunila v roke in so začeli delati svoje cepiva in zdaj bojo skušali z njimi priti na trg in zaslužiti masne denarje. In pri tem jim bojo politične oblasti pomagale s tem, da bojo pač spustile njihova cepiva v bolnišnice in na drugi strani s tem, da bojo silili ljudi v cepljenje. Jaz sem najprej tukaj zastrigil z ušesi. Prvič sem se glede cepiva začel ubadati takrat, ko se je začel govoriti točno o tem, o teh potovalnih cepilnih potnih listih in pa o tem, da bo treba se cepiti. Ne, ko sem že videl pri kolegih, naprimer gostincih ali pa iz drugih panog, ne, ko so jih odpirali, so rekli, lahko delaš, ampak ali dokaz, da si bil cepljen, ali test, ali karkoli. Jaz sem pa rekel svoji ženi, imava en tak pakt med nama, Petra, nikomur, nikdar, Alen Koman ne bo dal zadovoljstva, da bo vedel, ali sem morda po teh nekih standardih, po teh cepljenih, jaz recimo tudi tako pravim, ko smo bili 2-3 tedne nazaj prehlajeni, če bi se šel jaz takrat cepiti, bi zagotovo bil pozitiven na COVID. Pa smo bili samo prehlajeni, nič drugega. Pol nos, tisto smo kašali. Ampak če bi se šel testirati, bi bil pozitiven. In jaz tega družbi, politikom, komorkoli, ne bom dal. Ampak kam prihajamo? Recimo, Tadeja, če se bo Ivo začel želel vrniti v šole, koliko daleč je od tega, da bo mogel nujno se cepiti? Pa še enkrat nismo pri etičnosti, pri vprašljivosti cepil, ampak samo tem pristopu k tem. Ne? Pa vidimo, številka je 500 ljudi hospitaliziranih, 3000 mrtvih, eden je preveč, ampak številke niso tako kritične, tako drastične, da bi se mogli, hočem reči, ukrepi niso sorazmerni. Kako vidva gledate na to? Tadej, dajte vi. Ja, mi da zmožen sva, ko sva se malo poglavljala te stvari, sva prišla do enih torej zdaj ne vem povedati točno, ampak pač do nekih kriterijev, ki mislim, da jih ima celo svetovna zdravstvena organizacija sama, kako, kot ti praviš, ne, ali so ti ukrepi sorazmerni ali ne. Se pravi, mi imamo take ukrepe,
ki bi bili upravičljivi, če bi bila ta bolezen smrtnost 50% plus. Gospod Marvin je povedal, kakšna je smrtnost, ne? On v številkah lepo povedal. In so se eni res grozljivi, mislim, zelo veliki, veliki posegi v človekovo življenje dogajali in nihče pa ni znal točno razložiti, pač skratka ne sledijo niti svojim direktivam oziroma svojim kriterijem. In drugič, kar me je pri tem se skozi zaskrbelo, da se vprašanja niso bila zaželjena. Je vedno se, kar nekaj, čez noč so se ena izredne razmere zgodile in kaj se dogaja v izrednih razmerah? Je tako vse grozljivo in strašno, da držimo enotno fronto in vsakršno vprašanje je samo nagajanje in si v bistvu lahko sem še ustreljen kot tista, ne vem, peta kolona. Ne? In tega je mene strah, ne? Ker v bistvu mi smo se čez noč znašli izven demokratične družbe, kjer smo čez noč se zbudili v jaz pravim temu totalitarizmu, vse ene osnovne kulture tega imajo in ima vse to dogajanje in mene, kar, če se vrnem še enkrat tistim preizkušenim zdravilom, jaz sem to najbolj videla, kako je vsi strokovnjaki, tudi tisti, ki imajo pomisleke, so morali trobiti v isti rok, ali so pa dobili, ne vem, ali cenzuro, ali so zgubili licenco in tako naprej. To mene skrbi, ker če mi imamo res eno bolezen, s katero se treba spopasti, potem je treba vso znanje dati na mizo, vse poznamo vsi tisti vic, ne? Dva zdravnika, tri mnenja, ne? To je do zdaj veljalo, da je dobrodošlo, da si imel tri mnenja pri dveh doktorjah, to pomeni, da se je lahko pretehtalo, da smo videli različne stroke tudi, ki so bile vprašane in tako naprej. In kar naenkrat smo se poznašli pred neznanim, ampak nobene sinergije, nobenega dialoga več ni bilo na mizi in tega, to v bistvu mene najbolj skrbi pri vsem skupaj. Marvin? Ja, to je sigurno res. Mi vidimo, kako se je ta medijski prostor, kako se je zaprl. Ne? Jaz to, rekel, sem bil dober poslušalec Radio Ognjišče, ampak če boste analizirali, odkar se je začelo prvi krat govoriti o teh tem, ni več vprašanj v studijih, ni več javnosti je izključena, govorijo vedno ene in isti ljudje. Tako, čeprav, se obračuj, Marin, zadnjič ste klicali, je tako? Jaz en teden nazaj, en teden nazaj je bila ena oddaja, se mi zdi, da ste klical, slučajno sem imel avto bažgan, a ste klical, je tako? Ma jaz pokličem, jaz prvi krat sem stopil v eter na Radio Ognjišče s tem vprašanjem, ko je imel Stane Granda eno pač eno svoje, ni bilo to vprašanje. Spoznanje več, ne, predsodek ja, manj. On ni mogel verjeti, kar sem mu jaz govoril. In mi je rekel, pa dej, pa poglej, pa preveri svoje informacije. Vse to ne more biti res. Vse jaz imam pet prijateljev zdravnikov, pa nikoli mi nobeden ni omenil o teh celičnih linij, kar ti govoriš. Se to je grozljivo, ne. In pač od takrat, to je bilo lani, ne vem, da je bilo to enkrat jeseni, pač je ta stvar zdaj prišla tako naprej, da zdaj pa že o tem se kar govori. Škoda pa, da v bistvu, ne vem, so zmeraj eni isti, tam tri, štiri eni isti govorijo. Zanimivi so bili potem tudi članki, potem, ki so bili, v začetku je bilo popolno izogibanje te teme, ne, recimo, kar je bilo tisti intervju, recimo, z Globokarjem v reviji Ognjišče, potem se je pa počasi začelo, potem je tudi Ivo nekaj čudovitega napisal in je stvar, bi rekel, šla v, bi rekel, vsaj v neko smer, da nekje dohajamo, vse v bistvu mi nismo inovativni v tej temi, mi samo bežno sledimo temu, kar se dogaja recimo nekje v Ameriki. Ker kaj se je zgodilo? Ne? To je tipičen primer, kako zelo konkretno deluje. V Ameriki so imeli, v večini držav so imeli pravico do govora vesti. Razen od dveh. Ne? In potem so je začeli, in zaveda, ker so pač imeli govor zvezdi, pač tisti, ki je imel otroka, je pač to uveljavil, nobeden se s tem problemom ni ukvarjal, ne? In so prišli do trenutka, ko so jim to vzeli. Ne? Zdaj so pa dvignili glave in se je združilo od, ne vem, celih, pač dosti teh pretežno katoliških in ostalih skupin in so začeli o tem zelo konkretno govoriti, in se tudi boriti in moram reči, da tudi imajo odlične, močne skupine,
ki to, bi rekel, izredno dobro zasledujejo vse, kar se dogaja od, bi rekel, področja splava do etičnosti v znanosti, v temu. Tako da tle se prav čudim, kaj je s to našo Evropo. Rekli smo zmeraj, da je Evropa neka zibelka civilizacija, ampak kar se teče teh procesov, jaz v Evropi ne poznam ena stvar, izdaja, kaj ne robe z mano ali pa z Evropo. Ne? Tako da smo lahko kar žalostni, da ne poznamo, kje so, pravzaprav tle bi pričakoval, da bi bil vsaj kakšni Poljaki ali pa, da vem, kakšne te, ki so zelo močni, da bi kakšne te, bi rekel, organizacije tako dobre bile vsaj približno, kot so v Ameriki. Ne? No, zanimivo je, da ko omenjate Evropo, ne, pravzaprav Evropa je zelo homogeno nastopla, ne, tudi redka odstopanja na ravni vlad in tako naprej znotraj Evrope imamo. Ne, in zato pravzaprav, jaz sem se ravno danes, sem se, če za trenutek še ostanemo pri ukrepih, potem bomo šli pa dalje k samim cepivom. Ne. Ravno danes sem se spraševal, ne, kako hud je nek virus, da imamo na ulici ljudi, ki protestirajo proti ukrepom. V moji mehni butasti glavi, ker sem precej zabit po naravi, to nekako ne gre skupaj. Ne? Po neki logiki stvari, ne, bi bilo normalno, da bi ljudje bili na ulicah, če bi bil virus res hud in bi zahtevali strožje ukrepe, ne? Ali pa bi se sami od sebe doma zaprli, ker bi rekli, to je pa grozen, tega mi ne bomo preživeli. Poglejte, 10 sosedov mi je že na vrtu padlo dol skupaj, skašljali so se tam in ne dihajo več, jaz ne grem ven iz bajte, šef mene danes ne bo v službo. Mi imamo pa situacijo, ko neka klika, bom rekel, neka politično interesna skupina v navezi s farmacevtskimi službami, uvaja ukrepe za nadzor nad ljudmi, jaz bi tako rekel, edini smoter teh ukrepov je nadzor nad ljudmi in sedaj pripravlja teren za to, da bojo obvezno se cepli. Zakaj? Ne vem. Ali kaj preizkušajo ali ne, tako globoko v teorije zarote jaz ne morem iti, če ima kdo odvajal kakšen konkreten argument, podatek, ga bom zelo vesel, ampak mi živimo v družbi, ki se na politični ravni bori proti virusu, ljudje pa množično, ne, če pogledamo večje evropske države, Nemčijo, Švico in tako naprej, množično na ulicah protestirajo, da nočejo ukrepov. Zdaj mi ne jem pove, kje je tukaj logika. To me še zanima, preden gremo pol naprej na sama cepiva. Kako vidva to vidita? Se vama to zdi logično? Ja, jaz vidim tako, da pač vsaka taka izredna situacija je izjemno ugodno, bi rekel, podlaga za to, da se nekdo dvigne, ne, svojimi ali ukrepi ali pomembnosti ali karkoli. Ne. In tle seveda to, da farmacevtske družbe to izkoriščajo, da pozaprav je tle verjetno glavna tudi ta, bi rekel, znanost moča pa ta, rekel, bio moč, kot pravi Foucault, tle je ta motiv. Ne? Znanost, moč se skuša postaviti v vlogo novega Boga. Ne? In to mnogim ljudem celo tudi paše. Ne? Celo paše. Mi namaramo več to, kar smo imeli, mi bi pač radi bili vse to znanstveno lepo. Pač, in zato smo pripravljeni tudi mi sami, ne? Ker to ni sila, ki je samo od zunaj, to je tudi sila, ki je bi rekel, ni to nasprotje, samo bi rekel vlada proti ljudem, ampak tudi človek proti človeku. Ne? To je, ta mentaliteta je prodrla v nas, to je postalo del naše paradigme. Ne? In seveda tle potem prodrlo še tisto. Ne? Vladalo je, da ti moraš zaradi ljubezni do bližnjega, moraš ti to se cepiti, zato ker to narediš tisto, kar moraš narediti, je to edino pravilno, ker se to, od tebe to pričakuje. Ampak z razkrojem, ko je ta, bi rekel, paradigma te čredne imunosti padla v vodo, ne, tega ni več, da nas se ve. Cepiva bodo morda pomagala tistemu, ki je cepljen, ne, ne bodo zaščitila tistega, ker še danes se ve, ampak se noče vedeti, ne, da pač še zmeraj bo tisti, ki je cepljen, preboleval to zadevščino v bolj blagi obliki, ne, in bo to trosil veselo naprej, ne.
To, mislim, sicer pa to ni samo stvar te situacije, to se je dogajalo z vsemi živimi cepivi, več ali manj, kar je bilo tudi v zgodovini. Recimo, živo polio cepivo se je pač to prenašalo z izločki in tako naprej. Tako da, pravzaprav, če pogledamo malo nazaj z zgodovino, bomo verjetno najdli precej podobno situacijo, nekje okoli leta 55 ali pa 60. Takrat tudi, zmeraj znanost je poskušala biti zmeraj tista, ki je bila nad vse. Ne. In je pa ponudila eno rešitev. Ne. Včasih jim je kaj ratelo, dosti krat pa tudi ne. Potem pa, ko se prikrije prava resnica, je za nazaj tudi zelo težko oceniti, ne, vrednost nekega zgodovinskega, bi rekel, obdobja ali pa enega ukrepa, koliko je bil. Ne. Tudi mi, tudi to, čeprav smo tle tukaj in zdaj gledamo to ukrepe, vprašanje, če bomo čez dve leta znali oceniti, kaj se je v resnici sploh dogajalo. Ne. Lahko bo prišel ta tretji val in bo šel mimo in bo rekli, cepiva so rešila. Ne. Zgodovini je to tako težko ugotoviti, kaj je bilo. Ne. Sicer, tako kot se je pokazalo, v zgodovini največ je pomagalo, bi rekel, zdrava voda, zdrava hrana, domovanja, bi rekel, to je od leta 1900 dekaha onesnaženega okolja, težkih pogojev in tako naprej. To je bil glavni zmeraj gojišče bolezni, je bilo zmeraj v revščini in v bedi. Ne. To je, kar se izkazuje. In seveda, potem, ko so začeli cepiti, potem so to preslikali in so rekli, leti, potem od nas se to. Ampak zdaj, če se malo potegne nazaj, se te grafe se pa vidi, da največ se je zgodilo izven, bi rekel, delovanja človeka. Ne. Seveda je pa to hud udarec. Ne. Zdaj, največji problem, kar se zdaj v javnosti to, so vsi znanstveni, ki so grozno užaljeni, nesrečni, da kako jim noben več ne verjame. Ne. Kako je to mogoče, da imamo da dvomimo v njihovo, ne vem, veličino ali pa v njihove ukrepe, da, ampak mislim, da je to normalno. Ne. Ker tudi tako, zgleda, če ljudje imamo neko prirojeno odpor, čutimo do nekega nasilja. Ne. In ko začne nekdo nekaj siliti, se pač temu obrnemo proti. In kar, prav kar je s temi cepivi, če pogledamo zgodovino, se to ni tako, to je stvar, ki gre nazaj. Prva cepljena so bile, recimo, Kitajci so del leta 500-600, so tiste kraste tam pihali v nos za te črne koze. Potem na začetku, oziroma na začetku 1800, ja, so pač prvo pogruntali tiste, se pravi, živalske koze in so pač probali to si utirati v rane in tako naprej. Potem je prišel Napoleon, ki je to pač uzakonil. Pa sužnje, kdor ni prebolel, ni bil dober sužen. So mogli umreti, ne? So jih namenoma okužili. Ne? In zgleda, potem so prišli še razni preizkusi, ki so jih pač delili po Afriki. Tako da strah, če pogledate danes po svetu, pred cepivi je popolnoma enak v zahodni družbi, v Afriki, kamorkoli poleste. Vsi se zdaj matere po teh deželah napeljejo otroka zdravniku samo zato, ker se guje, da bo cepil. Tako tak grozen strah je rad v svetu pred vsemi temi ukrepi. Ne? In jaz mislim, da je do neke mere tudi, rekel upravičen, ker vse te revne države so postale poligon za razno razne preizkuse, ki so jih delili. In ljudje, nekje v spominju ljudi to je. Ne? Pač ta bojazen obstaja. Ne? Mislim, kaj so delili v Kongu takrat leta, ki je bil še, se pravi, to prav obdobje tega polio, ki se je začelo razvijati tam okoli leta 55, pa recimo pozna 60-ta, so delili te eksperimente, še danes ne vemo, kaj so tam delili. To so bile bivše belgijske kolonije. To so bili poligoni, po mojem, so bili poligoni za preizkušanje. In ta strah obstaja in v ljudeh, vseh nas, večinoma je ta strah tudi upravičen, če bomo potem se spustili še malo bolj v detalje, kako je do tega prišlo. Zdaj, ta družben problem pa bo obstajal. Tle, mi nismo sposobni neke pluralnosti. In neka pluralnost zahteva, da pač se ustvari, da kulturni način mirno pogovorimo. Ne. Ti, lahko ima nekdo ideje, ampak ne moramo mu reči zaradi tega, ti si, kako rečejo zdaj, COVID idiot, skrajni desničar, srednjeveški, ne vem kaj že. Ne. In zanimivo, da zmerljivke prihajajo z ena in druga smeri. Ne. Samo, če nimaš mnenja v skladu s tem, kar je pač drugim ponosom, mi se nismo sposobni več niti pogovarjati. Mi smo nikoli neka pluralnosti tako kvalitetno doživeli, ne? Da bi rekli, pa dajmo pogledati te statistične podatke, pa dajmo pogledati, a so te maske v šolah res pomagali, a jih res tako,
A je tako težko kupiti, vem, en tale oksimeter, pa mogoče kakšen merilec CO2, pa naredimo en poskus v živo. To vidim, da manjka. Ja, se mi zdi, da je, čeprav bi radi zelo prikazali, kako znanstveno pristopajo k tej problematiki virusa in pa morda tudi epidemije COVID-19, ne? Pa v resnici vidimo, da v zadju je zelo, zelo močna čustvena komponenta. Ne? Tadeja, še par tvojih besed na to, kar smo do zdaj govorili. Ja, jaz gospodu Marvinu kivam, no, se strinjam. Pri tem, kot je omenjal Afriko in to, mi smo kot zahodnjaki v bistvu to nemo gledali, kako so s temi bogimi ljudstvi ravnali ti naši mogotci in se na njih igrali. In namesto, da bi kopali vodnjake in jim dajali hrano, so jim dajali cepiva, s katerimi so jih še sterilizirali in tako naprej. In tako, jaz se spomnim nazaj, mogoče, kaj zvem, ni bila to moja tema, sem rekla, ok, tretji svet, ne razumem in to, ampak narava zla je ta, da če se mu ne zoprstaviš, bo slejko prej pljusknilo do tebe in mislim, da se nam je to zgodilo. No. In da to, tudi kot je gospod Marvin pred nekaj minutami mi rekel, ne, to smo mi že tako ponotranjili, te pokvarjene ideje, da v bistvu nas niti kaj dosti več ne rabijo siliti, ampak mi čez drugega v bistvu zganjamo nasilje, ker sploh več nimamo kontakta sami sabo. Ne. Mi sploh ne vemo, da imamo en imunski sistem, kako ga je treba podkrepiti, da se z enimi normalnimi stvarmi, ne vem, soča, recimo, se vsakdo pozna kakve mamice, ki vse sterilizirajo, tudi izven korona krize in visijo na forumih, pa kaj bomo dala za jest, ker ne moreš niti zameriti, ker niti ni bila vzgojena kot ženska, da si zaupa svojemu instinktu, recimo, da ti sam veš, kaj je za tvojega otroka najboljše, če malo prisluhniš, ne vem, neki zdravi pameti, opazuješ in to neko znanje so nam porezali, so rekli, ti nimaš pojma, ti moraš iti v lekarno, ti moraš iti zdravniku, komaj otrok kihne in pač z tako družbo, ki se boji pogleda na krsto, lahko delaš kar češ, oni so tam, ki je že bilo tam v Italiji, tam v februarju so kazali tiste vojaške tovornjake z nekaj. Krste, ki sploh niso bile od takrat, ampak ja, so bile na sreč v Lampeduzi. Ne? Tako, ja. Pač ne, ampak ljudje, ki so popolnoma črtali smrt iz svoje srede, ne, ki imajo samo tiste tegelce, tam od teh bogih sežganih pokojnikov. Ne. Zdaj s takimi ljudmi pač ni težko manipulirati, ne, se reče, od krsta, jaz bom predstavil krsti, ne, in to hoče reči, ne, to je v bistvu en bumerang, ki ga zdaj v bistvu mi doživljamo, ne, mi več ne vemo uporabljati prave tiste zdrave kmečke pameti, no. Mene je zanimiv, zdaj, se obačujem, Marvin, počas, če napeljamo, ne, na to samo problematiko cepiv, ne, in ko ste, Marvin, govorili o tem veku znanosti kot Bogu, ne, se pravi, znanost je Bog, ne, prihajamo, vedno bolj smo v tem veku, ne, to lahko vidimo, ta scientizem povsod prevladuje, ne, spoh s porastjem teh informacijskih tehnologij, ne, se pravi, kdor nekaj zna, kdor se znanstveno z nečem ukvarja, lahko povozi vse, ker morda pa v resničnosti stvarstva bolj drži, ne, bolj prisotna, ne, in je zanimiv, da pravzaprav morda se motam, ampak prvič v zgodovini, da je cerkev tako, ne, ker smo le zbrani tukaj katoliki in gre za katoliško vdajo, da je cerkev tako brezsramno in jaz bi morda co rekel na nek način naivno, nepremišljeno, kot neka plaha deklica tam tistih brhkih najstniških let, ne, skočila zdaj v naročje tega velikega varuha, ne, ki bo vse ponudil in dal zavetje, ne, in to je znanost v službi države. Ne? In zdaj imamo tukaj cerkev, ker prej je nekdo lepo napisal, ne? Recimo tudi z vrst cerkve in smo pred kratkim videli tak eklatanten primer tega, ne?
kako je cerkev obrnila pravzaprav hrbet, ne, ali ne cerkev, da ne bom delil krivice, ker cerkev smo le vsi katoliki. Vrh katoliške hierarhije je pravzaprav obrnil hrbet z modremu premisleku, ki je od nekdaj veljal za nekega paradnega konja katoliške vere. Katoliška cerkev ni nikdar bila zaletava. Ne? In ravno zato je mnogokrat preganjala znanstvenike. Imamo primer, mislim, da je primer, konkretno primer Galileja. Ne? Sej preganjanje v narekovajih Galileja ni bilo nujno na prvi ravni nestrinjene s tem, kar je on govoril, ampak preganjanje Galileja je bilo prvenstveno v tem, da so rekli, dec se ti malo umir, a se ti poslušaš, kakšne stvari govoriš, tega nihče ne bo mogel dojeti in bo vse stvari postavilo precej v čudno pozicijo. Dejmo to malo premisliti, dejmo pretehtati. Cerkev je bila vedno, kadar se je dotikal takih ogromnih premikov, preudarna. Tukaj je na prvi vlak skočila. Lansko leto bomo takoj zaprli cerkev. Kaj želite? Janez, kaj želite, da naredimo? Zapre cerkev, zapremo cerkev, zmenimo. Kaj pomečemo, a kar porušimo cerkev. Vse bomo naredili samo, da ti ustrežemo, koliko nam boš plačal, preživljaš ti naše duhovnike, mi tako ali tako nismo sposobni več in tako naprej, vse bomo naredili. In zdaj, neko je prej omenil gospoda Kavčiča, duhovnika, je bil pravzaprav prvi, ki je javno pisal kot, recimo temu, predstavnik katoliške cerkve, za domovina.js, se mi zdi, in pa mislim, da se je oglasil tudi na, ali na časniku, ali pa na ognišču, kjer je v njegovi maniri pisanja, ne, zelo diplomatsko pisal o tem, da ni še nič dorečeno, ne, da so določene stvari vprašljive in tako naprej. In kaj se je zgodil po dveh ali treh člankih? Ne berete stvari od gospoda Kavčiča več nikjer. Lahko mi pokažete, če je kakšen članek, ki ga je nedavno objavil in se dotika teh stvari, ampak jih ni. Je nastopil namesto njega gospod Globokar, ki je precej bolj z pozicije, ker gospoda Globokarja izredno cenim, ampak v tej poziciji je pa zelo, zelo tako subtilno usiljajoče nastopil in predvsem ta pozicija, ki jo je zavsel vrh katoliške cerkve v smislu, če se ne cepiš, če ne podpiraš cepiv, lahko vršiš neetično dejanje. Ti ni mar za življenje drugih in tako naprej, ne? In to je pa nevarno. O tem se moramo spraševati tudi, ko govorimo o cepivih, ne? Da je tisti element človeške zgodovine, zgodovine človeštva, ki je od Boga pooblaščen, da med drugim prenaša tudi modrost, ravnal popolnoma nemodro. Ker del modrosti je tudi preudarnost, ne zaletavost, ne? Vajni pogledi na to. Bom jaz to, kar če lahko. Zdaj, kar zagreb, da se ni panike. Kar se tiče tega, mislim, da gre za izrazito odstopanje. Jaz sem si pač poskušal dobiti te etične razprave in ena zelo lepa je tale iz leta 2006. Ne? To je vredno prebrati. Tudi Ivo je pravzaprav povzel to in v tisti svojem članku to lepo napisal noter. Se pravi, ta obravnava, prav ta celična linija HEC 293, to je pač ta celična linija, ki je baza zdaj recimo teh COVID cepiv. Večina, kar se dela na tele stvari. Pač tle pogled na to celično linijo tako temeljito obdelan. Ne. To, mislim, tle skoraj ne more biti dvoma. Ne. Čeprav izvora se ne ve, ve se, da je to izvira iz pač splavljenega otroka, ve se, da zelo verjetno je bilo to namerno narejeno. Ne. Ta tvorec se zgovarja, da pač ta Alex van den Erik se zgovarja, da je pozabil, ki ga je dobil, pa da ga je imel zamrznjenega, pa tako naprej. Ne. Ampak stvar je tako. Ne, mislim, zdaj, če gremo pogledati, kako je sploh prišlo, ker večina ljudi ne more verjeti, kaj imajo splavljeni otroci s cepivi. Mislim, to, da večina ljudi ne ve, zakaj se ne. Če dovolite, bi se tle zagrevo in bi poskusil nujno, gledati, kaj nujno. Se je zgodilo. Ne? Lejte, zdaj, pač
ena taka hudih bolezen, ki se je dogajala v Ameriki, je bila ta poliomielitis. To, to je taka bolezen, ki če pač otroka prizadene v hudi obliki, se jim to zahrize noter v živčevje in jih pač paralizira. Včasih tudi tako pogosto, tako močno, da recimo zgubijo sposobnost dihanja in potem, če se spomnite tistih velikih bučev, ki je motor poganjal v meh zadeh, so jih stavili noter, so imeli samo vrat ven, da so dihali. Ne? No in potem to je bilo v Ameriki in seveda to znanost se je pač trudila, da mi najdla eno rešitev. No in je prišel ta Jonas Salk, ne? Mislim, da je bil med temi znanstveniki tudi kar, bi rekel, kar požrtovalen in tudi, da je pravilno ocenil situacijo in je poskušal narediti eno cepivo iz mrtvo cepivo. Se pravi, cepiva imamo taka, ki so živa, ta je bilo mrtvo, je bilo s formaldehidom, je bilo virus, taj bi bil ubit. No in to, to takrat še niso vedli, kako to delati in so to delili podovadi na, na ledvicah opic. Na 100,000 opice so tle ponucali prvič, da so ta virus nekako oslabili, ker bi rekel, virus ga moraš oslabiti, da ni tako žleht, ko bi rekel, da ne povzroči proprave bolezni. Ne? No in potem so potem tole še raznoževali na teh tkivih opic ne? In potem so to nekako s formaldehidom uničili in so potem to potem dali tele firmi Kater, ne? Kater je to, da bi ta cepiva naredila. Ne? In res so naredila, no in potem je bila tle na Bernice Eddy, ki je pač pohruntala, da tisto cepivo ni v redu, ne? Da en par serij je takih, ki imajo še živ virus noter. Ne? Ampak jo niso poslušali. Ne? In so 120,000 otrok, kljub temu, da so vedli, so jih cepli s tem. Ne? Od tega je bilo potem 40,000 je bilo takih močnih bolezni, ki so pač direktno dobili živ virus. Ne? In potem jih je nekaj umrlo, ogromno, mislim, tudi nekaj pač njih 10 se mi zdi umrlo, 56 je bilo prav močno pri zadetih in tako naprej. Ne? To je bil recimo prvi taki zgodovinski popolen polom paste, ki se je zgodil ne, da bi bil to, bi rekel, slučajno. Oni so vedli, da je cepivo pokvarjeno. Ne? In so cepli 40, se pravi 120,000 otrok s cepivom, ki se je vedlo, da ima živ virus na mesto mrtva. Ne? No, in potem ta reč je nekako pač bil polom, in mislim, da tudi se je temu Jonasu Salku verjetno naredila krivica, ker mislim, da je bil verjetno kljub vsemu je bil pošten znanstvenik. No, kaj se je potem zgodilo? No, potem je prišlo, so to še nadaljevali naprej in so potem rekli, to cepivo ne bo več, bomo mi naredili oslabljen virus in bomo potem to dali. Ne? No, in so to raziskovali naprej, no in potem leta nekje 60. leta je ta Eddy, ki so jo varno umaknili iz tega, da ne bi še kaj pogruntala, ker to se zmeri tipično zgodi, ko nekdo nekaj pogrunta, da robe, ga umaknejo, da ne bi slučajno še kaj odkril, je potem odkrila, da v teh preparatih iz teh ledvičnih celic, opičjih celic, ne, da je to ubrizgala mladim hrčkom, so dobili tumorje. Ne. In so poskušali seveda jo to utišati, ampak je bila pogumna in je na konferenci o raku v New Yorku to pač povedla, potem so jo še enkrat utišali, no potem je pa vseeno so pač ta virus najdli in to je bil ta znameniti SV40 virus, SV40 to je simija virus, 40 po vrstu je bil v tem cepivu. Vsi ti, ki so dobili ta cepiva od leta recimo tam nekje do 63, to je bilo 30 milijonov ljudi, je dobilo 40 afriških virusov, med tudi ta kancerogeni se v 40. Ne? No, in seveda, potem ta stvar je se nekako potihala. Ne? Pač so se potrudili, da pač, da verjetno ni nobenega dokaza, da bi ta virus, tudi če na hrčkih povzroča raka, ni pri človeku, pa to ni nujno. Ne? No, in potem je prišlo pa nekje leta 61, je ta znameniti Lanet Hayflick, ne? On je, to je pač en veliko ime v tej, rekel, znanosti, ki je pač odkril, kaj povzroča smrtnost celice. Ne? Do takrat je veljalo, da so celice nekje delijo lahko v nedogled. Ne? On je pa pogruntal, da se nekje delijo do 40, do 60 krat in potem umrejo. Skrivnost tede smrtnosti je pa, celica ima mehanizme, bi rekel, ki nekje so, da tistih zaključkih kromosomov, so eni taki telomeri, se reči, ki se pri vsaki delitvi krajšajo. In ki se toliko skrajša, celica umre in se ne more več deliti. Ne? Razen,
če postane rakasta. Če postane celica rakasta, se pravi, celica ima en par mehanizmov, prvič, da ne postane rakasta, da če bi že postala, umre, ne? In še to, da se neha deliti, ko pride do take delitve 40-60-krat. No in on je potem to začel na posteljci svoje tretje ščerke, to je rakasta celice, pač rediti, ne? In potem seveda so prišli pa že iz iste izkušnje s temi SV40 in s to katastrofo, ki se zgodila, je prišla ideja, da kaj če bi ponucali mlado, sveže tkivo otrok, ki ima, ki je neokuženo, ki verjetno nima nobene bolezni, ne? Ki ni tako, bi rekel, se ne more zgoditi, da bi prišlo toliko virusov noter, kaj če bi ponucali to tkivo za rejenje teh virusnih, mislim, teh celičnih kultur in posledično teh virusov. No in potem je ta Leonard Hayflick je potem naredil prvo tole celično linijo, to V38, ne, in to je ni naredil enkrat, naredil je dvakrat, ker sem vmes hladilnik pokvaril in so mu tisti fetusi vsi šli faliti in ta celična linija, ampak je že vedel, kako se to naredi. No, kako to naredijo? Ne? Rekel, navadna celica se ne more množiti v nedogled. In to iz dveh razlogov, oni imajo dva načina, ali pa oba uporabijo hkrati. Vsaka celica ima neka tumorska supresorska gena. Se pravi, nekaj v celici je, kar skrbi, da ne bi podivjala. Ne? Ker celica normalno komunicira z okoljem. Če se ti urežeš in kos proč, se jim bo samo toliko namnožilo. Ne bo se to šlo v nedogled. Zna komunicirati, zna, če pride nenormalna, se zna tudi do neke mere popraviti, ne? In ima še to omejitev, da se ne deli več do tiste, rečejo, te Hayflickove limite. Ne? No in prav ta virus SV40 je pa znal narediti to, da je te mehanizme normalne celice nekako premostil, celica postane, v bistvu spremeni svoj, ta DNK material se nekako pomeša in postane podivjana rakasta celica, ki je sposobna množenja v nedogled. Dokler tega niso rabili, so rabili ponavadi, so rabili dosti tudi naravno rakaste celične linije, to je zelo znamenita tale celična linija Hela, to je izvira iz pač raka ena Henrita, ne vem, kako se je klicala ta mama, ki je pač umrla za to boleznjo in še, to je še danes celična linija, ki se največ uporablja v raziskavah. No in potem, ko je začel pa ta delati, to potem so začeli vseh laboratorijah to množične, te celične linije delati, tako da je bila ta V38, potem je bila MRC5. No in najbolj znamenito je to, ker vsi pravijo, da je to oddaljeno, da to je bilo že ne vem kjerega leta, ne? Najbolj zadnja je pa iz leta 2015, to je pa Valvax-2, to so Kitajci naredili. In sicer so naredili z metodo, rečejo neka, rečejo waterback, se pravi neka posebni način splava, kjer dobijo praktično še živega otroka, mu vzamejo tkiva in se potem igrajo naprej. In ta celična linija naj bi najboljša bila, zato ker se zelo hitro celice delijo in naj bi počasi nadomestila tisto MRC5 in V38 iz tistega leta, da mu reči 60, pa tam nekje, kar je bilo. Se pravi, poanta je to, virus se ne more množiti kjerkoli. Če hočejo delati cepiva, morajo potem bomo prišli še na ta korona, ki so malo drugače narejena. Klasična cepiva so narejena tako, da se nekje virus oslabi ali pa se ga ubije, zato ga je treba množiti, množi se na teh celičnih linijah, je pa še ena stvar, ki jo večina ljudi ne ve, tudi te celice, ne, rakaste celice, oziroma v rakasto rast posili na celice, morajo nekako od česa živeti. In obede ne ve, od česa živijo. Živijo pa spet od to se reče FBS oziroma fetalni goveji serum, ki ga dobijo s funkcijo nerojenih telet direkt v srce in recimo Amerika je imela to porabo približno 200 do 300 tisoč litrov, ne povedal, je imela tega seruma je porabila na leto. Ne. To, mislim, gre za izredno nekje so imeli, prvo so imeli 300 tisoč litrov porabo, zdaj jim je padla nekje na 200 tisoč, samo Amerika. Ne? Morate pa vedeti, da veliko so dahaja tudi v ostalih državah. Ne? Zdaj, tle gre za eno strahotno, jaz rečem temu, prav vampirizem, ne? Ki bi rekel, je nekje ustraja že od takrat od leta 60
In večina ljudi je prepričanih, da ni, ni druga možnost. Ne? Mi smo padli v zanko, ker se proti temu zlu nismo borili, ne? Da bi, da bi tudi znanost imela možnost. Tle je velika industrija zadaj, tle se vrtijo ogromni denari in verjetno niti ni dopuščeno kakšna druga smer. Ne? To je zdaj bi rekel, kar se tiče teh nahrobo, teh celičnih lin, se pa ne rabijo samo zagojenje virusov, morate vedeti, da tudi prav pri tem razvoju COVID-a se rabijo v več fazah. Prva faza je bila recimo razvoj, ker so pač mogli nekako tiste, kakorkoli že bomo prišli, če bomo imeli čas, so mogli nekako razviti, potem je lahko produkcija, to, ki je najbolj etično nesporno, tudi redijo na te celične linije HEC-2-3 in potem pride verifikacija. Vsaka serija, ki se naredi, vsak ta, ja, je treba to stestirati. Ali ima pravo učinka, ali ni mogoče v postopku proizvodne prišla še kakšna nečistoča oziroma kakšen drug virus ali kakšna reč in se pol reči verjetno, da je zdaj to dobro. In zato je treba te preizkuse nekaj narediti. In to večinoma delajo na teh celičnih linijah, teh fetalnih celičnih linijah. Zdaj se pa trudijo tudi narediti humanizirana miši, ne? To je prav, kar se najbolj močno trudi, zato ker vseh preizkusov se tudi ne da to narediti, ne? To je pa ta nov vampirizem, ki gre naprej, ki bi pač želeli imeti, če bi se dalo žival z nekim delom organa, če bi se dalo sključi človeških. Ne? To je pa zdaj ta zadnji hit, kar se je tudi v Ameriki recimo poskušajo, sicer z izgovorom, da pač morajo nekaj narediti cepivo za AIDS, ne? Se pač poskuša ta stvar iti naprej, tako da okay, dobro misli. Ja. Če se ustavimo pri cepivih, da ne bomo preč predavali, ja. Kaj je etično spornega pri cepivih, pa zakaj? Ja, če gremo prav tako, ne, se pravi, prvo je sam način, se pravi, kje je izvor teh celičnih. Izvor celičnih linij je otrok, umorjen otrok. Ma ne umorjen, napačno rečem, umorjen, ampak še v živem stanju. Ker če hočete vi donirati organe ali pa te celične linije, kakorkoli uporabiti, rabite žive, sveže. In zaradi tega morate vi praktično otroka abortirati in mu živemu vzeti ta organ. Ta torej organ je potem rojen pravzaprav, ne? Nasilno, umetno. Ja, ne samo to, tudi verjetno tudi dobro pregledajo, zato ker morajo pač, to ne gre kar tako, da vzameš kar nekaj, ker je treba videti, da je bila mama, oče zdrav, verjetno, zelo verjetno naredijo kar dobre preiskave, ker kar tako nekaj delati, mora biti tkivo, mora biti kvalitetno čisto, ne? Da se ne pripravi spet kakšen virus, kakšne bolezni in tako naprej, da ne pride noto. Ne? To je prva stvar, se pravi, to je sodelovanje pri umoru. Potem druga stvar, gre za, bi rekel, trpinčenje teh celic in posiljenje v rakasto rast. To je vidim drugi zločin. Tretji zločin, komercializacija tega. Zdaj, to se je naredilo industrijo. To je industrija. Če vi porabite 200, 300 tisoč litrov, da to redite, tle, sicer moram reči, niso tle samo človeške celice, tle so tudi opiče viruse. Pa, mislim, je več celični linij, recimo vero celična linija iz zelene opice in tako naprej. Niso samo človeške, ampak tudi virusi, če hočete jih rediti, je najlepši, da jih redite na človeških strukturah. Ker ni tako enostavno, virus tudi noče vedno posod, da bi rekel, bomo kar eno žival vzeli pa redili. Ne? Najrajši se redijo na človeških celicah. Najbolj pereče je to, ne, in tega do danes nisem vedel. In to je skrajno zaskrbljujoče, čeprav bom potem samo za trenutek skušal biti malenkost hudičev advokat, in to je neka povsem katoliška pozicija, da imamo hudičeva advokate zopet, ker cerkev vedno skuša biti previdna, preudarna in modra, ne? Ima tudi tako imenovane ljudi, ki so hudičevi advokati, torej preuprašujejo stvari. Ampak do danes nisem vedel, da je zadeva tako problematična, da pravzaprav, če prav razumem, vsa ta cepiva, ki so bolj ali manj učinkovita in danes uporabljena, so nastala na podlagi umora nedolžnega nerojenega otroka. Nasilno rojenga,
katerega so potem v bistvu zlorabili za to, da so z njega poželi tiste učinkovine, celice, ne, morda celo organe in tako naprej, ki so jih potrebovali za izdelavo učinkovitega cepiva. Čeprav razumem. Ne vsa, kot sem povedal. Celih čelini je več. Ne? Zdaj, recimo, prvo, kar niso tega znali, so delili na te celični liniji Hela. Ne? To je naravno rakasta celična linija, ki se še danes veselo razmnožuje v nedogled. Ampak so se bali, ne? Bali so se, ker če ti vedno pri procesu očiščenja nekaj tega genskega materiala zaide, tudi v končno cepivo, tudi danes, tega ne pove, ampak imamo eno raziskavo, ta italijanska združenja Corvelva, ki je to naredila in so dobili prav to, so tudi sekvencirali ta genom MRC5 v tem nekem cepivu tetra, ki je bilo, mislim, 1,5 mikrograma, tako če reče na pamet. Ne? Se pravi, ne vsa so lahko na živalskih ali pa na teh fetalnih, pri nas ponavadi posod, kjer je ta kombinirana cepiva MMR, ne? Te so vse hepatitisa. Zanimivo je, da to se niti ne skriva. Če greste na spletno stran od zavoda IEZ-ja, pa pogledate imunoglobulini in cepiva, odprete tam tehnične liste in noter lepo piše. Ne? Piše MRC5, V38 in to je javno dostopno. Vak, je Marvin, kdo se bo s tem ukvarjal? Mi poprečni ljudje, ne, tako zabiti, kot sem jaz, recimo, nimamo časa, preden gremo k zdravniku z otroki in tako naprej, si zloadati vse te specifikacije cepiv in vsa razno razna cepiva in iti na tiste katoliške strani, kjer so vsa cepiva navedena in potem dneve in noči študirati in signirjem označevati, kaj je morda problematično, kaj ni. A ni tako, no, da bi mogli vsaj katoliškim zdravnikom zaupati in iti do njih in reči, lej, svetuj mi, kaj je najbolje. In potem mi reče, ja, AstraZeneca je super, včeraj reče, AstraZeneca ni v redu, danes reče, AstraZeneca je super, katoliški duhovniki, katoliški zdravniki, ne, vidimo jih, tudi katoliške zdravnike, kako se izpostavljajo že celo leto in nagovarjajo na to in ono in jaz se niti tistim najbližjim mojim bratom in sestram ne moram zaupati. Mislim, da celo zdravniki verjetno, ali ne vejo, ali tega niso povedali. Vem pa nekaj, kar mi je povedal, da recimo mi smo prišli v eno grozljivo stanje moralne nerazsodnosti, ali pa bi rekel nesposobnosti moralne nerazsodnosti. Tako da v bistvu zdaj te katoliški zdravniki, vas bom prašal, a mi jih lahko tri naštevete, ne? Tako, ki bi lahko rekli, poslušajte, človek se je izpostavil, morate pa tudi nekaj vedeti, da če nekdo po resnici pove, recimo en taki bil v Avstriji, zdaj pokojni Leubner, njemu so vzeli licenco, ne? Njemu so vzeli licenco, on je mogel iztožiti svojo licenco, nazaj sicer potem je postavil, rekel, mislim, da je postavil ekspert za ta poškodbe cepiv. Danes, če nek zdravnik omeni karkoli proti cepivu, on bo zgubil licenco. Jaz, mislim, mi nismo v nekem stanju neka demokracija. Tudi na področju splava, ne, težko boste dobil zdravnika, ki ima ugovor vesti. Mislim, ampak, to a ni to, zelo a ne, jaz zdaj tako pravim, ker Scutum Fidei nastopa proaktivno in želi spodbujati katolike na vseh ravneh, torej kot tiste, ki se ukvarjajo s teologijo, z liturgijo, z dogmatiko, s katoliškim naukom in tiste, ki se ukvarjajo na bolj znanstvenih področjih, da dajo na prvo mesto katoliško vero, torej Boga, ne? A ni dolžnost katoliškega zdravnika ta, da najprej se preuprašuje o morali, potem pa skrbi za to, ali bo imel službo in licenco in tako naprej? Ja, tako bi... A ne bi bilo to pošteno? Fajn bi bilo, samo jaz verjamem, da so tudi zdravniki v izredno hudi stiski. Enega sem celo kontaktiral, enega, ki sem pač enkrat izpostavil, in sem ga vprašal, kakšno je tvoje mnenje, ne? Ker namreč na IEZ mi ni hotel dati seznama zdravnikov za govor vesti. Potem sem se pritožil temu informacijskemu pooblaščencu in so mi spet zavrnili. In potem sem prašal še, da ga povej, kaj ti misliš. Ne? Sem rekel, jaz bi bil prav zadovoljen, ker vidim, da je to ena pot, da bi recimo, ne vem, rečem, apeliram na ženske,
da bi začela iskati in si vsaka poiskala prvo ginekologa z govorom z tih. Tudi taki obstajajo, celo Gorici nedavno je uspelo enega nam dobiti. In ravno tako velja za ostale zdravnike, ker mi potem mogoče jim bomo dali to podporo, da bojo potem si upali tudi kaj taga narediti. Mislim, da zdaj si ne upajo. Ne? Oni so, po mojem, tudi tisti, ki iskreno misli, so v groznih stiskah, kaj narediti. Mislim, da jih je tako prvič, da vem, če jih je 15 v Sloveniji, vseh skupaj, so v anonimnosti in še nekaj se je zgodilo z zdravnikem, kar tudi noben ne ve. Vsi mislijo, da so zdravniki po samem svojem zdravniškem poklicu zavezanih Hipokratovi prisegi, ampak to ni res. Zdravnikom so Hipokratovo prisego vzeli. Oni morajo zdaj uveljavljati ta ugovor vestina, pač na enem področju pri zdravniški zbornosti. In seveda mora povedati svojemu šefu direktorju. In ta direktor jih lahko ven vrže, oziroma zamislite si, da mora narediti splav in tega noče. Ne? To so strahotne težave, kar smo prišli. Mi bi se mogli boriti za to, da zdravnikem pripada ta Hipokratova prisega, tako kot je bila v osnovi dana z njihovim poklicem. Ne? Z njihovim. Mi tle, seveda, tle je celo polje vprašanj, kam smo mi prišli, seveda, od leta 53, če so pač hoteli v zakonit splav, so mogli Hipokratovo prisego uničiti. Ne? To je čisto logično. Ne? Če se vrnemo nazaj k etičnosti cepiv, COVID in pa vloge katoliške cerkve tukaj. Tadeja, kako ti gledaš na tole celotno situacijo? Jaz, če se sam za trenutek vrnem na to tvoje vprašanje, kje so katoliški zdravniki, ne? Jaz bi to malo, ja, bi razširila na to, kje smo katoliki, ne? Jaz to COVID krizo vidim tesni spregi z spolno revolucijo. No? Se mi zdi, da spolna revolucija bila samo en taka en uvod, ne? Ki so nas fajn prekuhali, da smo zdaj tu v bistvu voljni sodelovati. Ker če se že pogovarjamo recimo o usiljenih ali napol usiljenih presejalnih testih v času nosečnosti, jaz poznam zelo malo žensk, ki so recimo, jaz sem bila še pred kratkim noseča, tako da relativno dobro poznam situacijo. Recimo, jaz sem v roku 15 let bila noseča recimo, ne, in vem, kako je to šlo, kako so šli ti postopki oziroma ti pritiski, kako so se stopnjevali. Jaz sem 2006 prvič rodila, je bila še relativno normalna nosečnost, smo naredili 3 ultrazvoke, potem to je bilo vse tako, ti presejalni testi, to je bilo vse tako zelo neobvezno in sem imel res nemedikalizirano nosečnost in do zdaj do 2019, ko je bilo to praktično psihološko tako strahovitni pritisk, moraš narediti ta presejalni test, oni presejalni test, odgovorno do družbe, odgovorno do tvojega otroka, se pravi, sprašujem se, koliko žensk je že na začetku, prvi dan svojemu zdravniku reklo, jaz se teh presejalnih testov ne grem, jaz ne grem ne na nuhalno, jaz ne grem na nič. To sem recimo jaz počela, ne, in sem tudi slišala že marsikero zelo gordo besedo na strani ginekologa, ki bi ti naj... Mi gremo na nuhalne teste zato, da imamo tiste lepe slike takoj čim prej. Ja, mi da se odločila, da ne, ker... Drugega nas ne zanima, drugega ne zanima. Ampak, hočem reči, te stvari, o teh mehanizmih govori zato, ker to zdaj samo prihaja vedno bolj ven, ne, se pravi, da vidimo, da je to... Je ta kultura smrti, no, ki je že dolgo na sceni, ampak mogoče smo si rekli, se to se mene ne tiče, ampak dejansko pa smo praktično vsi katoliki v tem kuhanju. In tako da mislim, da smo popolnoma nezreli prišli v to situacijo in če dodam še gospodu Marvinu, ki je zelo lepo predstavil ta cepiva, ne, oziroma nastanek celičnih linij, ne. Še pred kratki, mislim, na enem našem forumu sem videla, da so se sprenevedali, no, pa se morda je to posledica nekega spontanega splava, ker to totalno sprenevedanje. Kdor ve, kaj je spontani splav, to pomeni, da je otrok že par dni mrtev in, kot je rekel gospod Marvin, tako tkivo teh znanstvenikov čist nič ne zanima, ker oni rabijo super sveže meso, da se tako grdo izrazim, in oni so pač
oni niso opravljali niti nekih normalnih splavov, ampak so te ženske tudi dosti krat pod prisilo, tem se tudi lahko še pogledamo pod evgeničnimi programi, tam že v 30-ih letih se je to dogajalo v Ameriki. In tudi pozneje, se pravi, je bilo dovolj, da si bila ti samska mama, pa so ti naredili prisilno sterilizacijo, to pomeni, da so ti odprli maternico, ne, se pravi, naredili en carski rez, so vzeli tega otroka ven, kot je rekel gospod Marvin, preživim, pri trepajočem srcu secirali, in mene prav žalosti, ko slišim zdaj, kakje naše vrle teologe tam z Koprskega in to, ki rečejo, da te celične linije niso bile narejene, torej, da ti, ne vemo, ali so ti splavi bili narejeni samo za te celične linije, ali, mislim, sprenevedajo se, seveda gre za to, oni so načrtno naredili te linije in jih zlorabljali in jih komercializirali in to se počne do današnjega dneva, ko pred par leti, če poznate tistega raziskovalnega novinarja, ki je razkrival Planned Parenthood, kako so jemali ta tkiva, so jih prodajali in tako naprej. In to sprenevedenje, ki slušamo temi katoliškimi, kvazi katoliškimi veličinami, mi je prav sram za njih, no, da širijo to okolje, ko pa se točno ve, da gre prav za trgovine s človeškimi organi in nam to zdaj skušajo še prodati kot eno dejanje katoliške ljubezni in da bom jaz zdaj v grehu zoper peto Božjo zavoljo, da se jaz ne bom dala cepiti s temi spornimi cepivi, mislim, to je višek. In to je predvsem grozno je, da zopet, ne, in zato po moje smo na kanalu Scutum Fide edini, ki o tem govorimo, da vidimo zopet to diskrepanco med modernizmom in katoliško tradicijo. Po celem svetu, po vsem svetu, predvsem škofje in seveda potem vsi, ki sledijo zaslužno tem škofom, a ne, duhovniki in verniki, ki so bliže katoliški tradiciji ali pa ki sledijo zgolj katoliški tradiciji, jasno opozarjajo na to, na moralno sporna cepiva, da je cepljenje s takimi cepivi nemoralno in tako naprej, ne. Po drugi strani imamo pa modernistične škofe, imamo celotne lokalne, če se smem tako izraziti, če pa tega izraza ne maram, lokalne cerkve, kot je recimo cerkev na Slovenskem, kjer so škofje enotni v tem, da je in igrajo na to karto slabe katoliške vesti in nam želijo odcepiti slabo vest in govoriti, da vam ni mar za življenje, da če se ne cepite, da pravzaprav, tako kot si rekla, posredno vršite greh zoper peto zapoved ne ubijaj, ne? To je pa skrajno podlo. In mislim, da je prvotni pomen in namen te oddaje upozoriti na to. Seveda dovolj je en par besed, kot zna Marvin izredno dobro predstaviti, ne, strokovno, o tem, da so ta cepiva moralno sporna, da so pridobljena na neetičen način, je pravzaprav blag izraz, da so pridobljena z umorom nedolžnega otroškega bitja, to je eno. Drugo pa je, kaj zdaj to pomeni za katolike. In zelo pomembno vprašanje na tej točki se mi zdi tudi to, kaj se zgodi z dušo katolika, z dušami katolikov, ki bodo sledili tem modernističnim škofom in bodo izvrševali ta čisto zares nemoralna in bolj zares grešna dejanja, ko se bodo zavestno in v sledenju svojih škofov in duhovnikov cepili z cepivi pridobljenimi na tak način. To je pa zelo, zelo nevarno. Ne? Marvin. Ja, jaz prej bi rad še dokončal, če lahko tisto misel. Obvezno, prosim, seveda, ja. Smo rekli, se pravi, umor, posiljenje vraka strast, komercializacija, se pravi, ta celična linija se vedno znova redi z namenom, se pravi, neke ekonomske koristi, nadaljevanje nekega stanja, ne išče se drugih možnosti, ne? In tle je tudi, zdaj jaz ne vem, sicer tle nimam, ampak
kot neki nek etični pristop. Mi smo ljudem ne odpovedli samo temu otroku samo pravico do življenja. Mi smo odpovedli pravico do smrti. To pa večina ljudi ne razume. Oni reče, da se tista celična linija je samo ena celica. Ja, res je bila ena, veste, ko potem to redijo, potem gledajo, kje so tiste gruče, vzamejo tista, ki je najbolj perspektivna in rečejo, ja, vse so narejena te celične linije iz ene celice. Ampak ti si, da si do tega pršel, si naredil cel kup zločinov in ne samo to, jih delaš še danes. Ne? Ker, bo rekel, če si že to, recimo, če bi že to bilo neko, da bo reč, ko pravijo, tisto materialno nekje sodelovanje, kaj so naredili vsi ti dušebrižniki do danes, ker ta reč je stara, kaj je kdo naredil, da bi to stanje obrnil v drugo smer? Mislim, če je ta članek, tle, ki ga je napisal tale HEC 293, kaj se je zgodilo, kdo je proti temu protestiral, kdo je predlagal kaj drugega? Kje smo bili desetletja, od leta 60 do zdaj, je pa že nekaj let minilo. Kje smo bili? Kaj je narobe z nami? A smo zaspali, ali nismo vedeli, ali kaj? Ne? Mislim, zdaj, mi, ko pač to delamo, udejanjimo vsaj eno točko, se pravi to, da se pač borimo proti temu, da bi ljudje to zvedli, da bi to občutljivost na ta zločin, bi rekel, eni celo govori o skrunjenju posmrtnih ostankov, ne? Kar mislim, da to so katoliške žene Amerike naredile, dobesedno o tem uporablja ta termin, da to gre za skrunjenje posmrtnih ostankov teh otrok. Ne? Se pravi, javnost se zdaj senzibilizira in verjetno bo to pripeljalo do čisto novih odkritij znanosti, kar je tudi prav. Ampak mi bi lahko bliže 10 let, 20 let pred tem, ne? Če bi to začeli, recimo, ne vem, kmalu po letu 2006, ko je bil ta članek objavljen, da bi se ta reč res začeli stavkvarjati, bi bila danes verjetno zelo daleč bili. Ne? To je, tudi tle smo ta čas smo zamudili. Ne? Tadeja? Ja, se strinjam. Jaz bi samo nadaljevala to, zvem tako lažno dilemo, ki reče, ja, pa se je zdaj, ko so te celične linije narejene, pa se mi to ne podpiramo, ampak če je stvar že narejena, pa dajmo zdaj narediti nekaj dobrega iz tem, to se mi zdi totalno perverzno, ker iz zločina ne more ničesar dobrega priti in bolj bomo mi to podpirali, pa tudi če samo pasivno bomo samo tole zlo industrijo samo prilivali bencina na njo in se bo to samo še stopnjevalo, to daleč od stvar preteklosti. Jaz sem tudi potem razmišljal, vse kaj pa narediti s temi celičnimi tkivi in potem en ameriški človek, strokovnjak, rekel, čisto preprosto, pokopati. To je edino, to so ljudje, treba pokopati in zaključiti to zgodbo, to je zelo preprosto. In naj se navežem, jaz sem v četrtem mesecu zgubila hčerko, ne, in nama z možem niso pustili otroku pokopati, ne vem, točno nikoli nihče je povedal, zakaj, ampak jaz sem nekako skozi slutila, da to obzir do tistih, ki umetno splavljajo svoje otroke, ne? Ker če dopustijo, da je tvoj otrok dopuščeno, da je človek in pokopan kot človek, ne? Tudi če je samo 4 mesece bil pač v materi, ne? Potem vsa ta piramida zla pade. Ne? Če mi priznamo, da to gre za ljudi in tega nočejo, ne? Oni hočejo te otroke imeti na stopnji predmeta in to se bo stopnjevalo. Da imajo čisto vest, ne? Ja, tako, ja. To je ena stvar in drugo, tudi kot je gospod Marvin že omenil, to, da se stvari, se tudi alternative že išče in so tudi pri covidnih cepivih, koliko jaz vem, so že kar nekaj moralno nespornih cepiv, so pa seveda daleč zadaj, ker jih veliki kapital in te velike organizacije tako imenovane humane, ne vem, zdravstvene organizacije, to seveda jih sploh ne podpirajo, ne, in podpirajo te, ker nas, jaz, moja teza je, da pač skušajo vse nas, tudi tiste, ki smo še pro-life, s tem, ko bomo to, na to pristali, nam lomijo hrbtenice in reče, aha, no, si v bistvu niste toliko pro-life, če ste vzeli to, torej, posredno to nekako podpirate in jaz mislim, da je to endgame. Ali je vprašanje COVID-a pravzaprav vprašanje smrti? Se mi zdi, če mečkam razvijam misel, da
naš gospod pravzaprav dopušča celotno to situacijo okrog COVID-a zaradi tega, ker smo se ljudje zaradi mnogih stvari, ne, med drugim civilizacijskega napredka in tako naprej, tako zelo oddaljili od zavedanja naše smrtnosti, nekateri bolj, drugi manj, ne? Ampak se mi zdi, da je nasplošno človeška družba, razvita človeška družba, ki je generalno pravzaprav danes že po celem svetu, je tako oddaljena od tega zavedanja, da smo umrljivi, da nismo nesmrtni in da smrt tudi nekaj pomeni. In se mi zdi, da z celotno to COVID situacijo so ne samo stari in ostareli, ki so najbolj pod udarom tega virusa, ampak celotna človeška družba, vsaj v našem prostoru, primorana se zopet preupraševati o smrti in pa seveda o največjem grehu zadnjega stoletja, to je grehu ubijanja nerojenih otrok. Kaj mislite? Ja, jaz bi rekel gotovo. Mi smo, na nek način smo si dobili novega Malika. Ne? In ta naš novi bog je bog nesmrtnosti, ne? In smo zapadli v vampirizem. Ne? Tako kot tiste celične linije, ko zgubijo tiste osnovne lastnosti, bi rekel, normalnega bivanja in smisla za, bi rekel, za življenje, za pravo življenje, pač nekje smo zapadli in se bojimo. Mi hočemo pač obstati v tle, kje smo in ne vidimo, da nam je lansko leto 800 otrok zmanjkalo, ne? Zdaj, zaradi strahu, zaradi koha. Ne? In se lažno, na nek način lažno, to lažimo, da bo ta naša civilizacija nekako šla naprej. S takim načinom ne bo šla. Ker nam reče nekaj, jaz rekel, zlo vidim na zelo konkreten način. Ne? Ne samo nek metafizičen način, ampak zlo je nekaj konkretna, kar te zadene, če nekaj ne delaš prav. Ali, ne vem, ko ste imeli vi tisto predavanje v Mamin hotel, ti čas uteče. V teh celičnih linijah, recimo, če ti delaš to in to vnašaš v telo tvojih otrok, zelo možno, da prihaja do integracije tega DNK, bomo skasirali bolezni. Če boš delal himere ali pa, ne vem, tele humanizirane miši, bo prišlo do priskokov novih bolezni. Mislim, stvar se lahko zelo konkretno vrne nazaj. In tako je bilo skozi vso zgodovino. Ko si enkrat prekoračil tisto osnovno zakona, ki zgleda, da so, ne vem, spoštovanje življenja, svoboda in pravičnost, takrat verjetno družba je na poti, da propade. In nekaj jo bo zadelo. Zdaj, seveda, tle mi, a bomo zmogli kot zahodna civilizacija neko drugo pot, seveda, vpraševanje po smrti, po življenju, to so osnovne stvari. Jaz vem, da duhovniki nočejo omenjati splava v cerkvi. Zakaj? Zato, ker pravijo, s tem bomo prizadeli se. Ne? Bomo prizadeli tiste kristijane, kristijanke, ki so pač to naredili. Ampak jaz mislim, da je treba tle zelo občutljivo. Vsi o tem moramo začeti govoriti in tudi vsak, ki je naredil neko napako v življenju, pač se pač je treba o tem to sprejeti, pokesati in iti s tem vedenjem naprej. Ne? Mislim, mi ne moramo zanikati problema zato, da bi naša duša zaradi tega, bi rekel, pa naša vest bila zaradi tega lažja. Mislim, tako da to soočenje z resnico, resnica je ena najbolj pomembnih stvari, da ti normalno živiš, da imaš stik z naravo, da znaš praviti naprej. Ne vem, toliko z moje stvari. Srni. Tadeja. Ja, jaz, kot sem rekla že v eni najprejšnjih oddaj, jaz sem po svoje vesela, da se je ta COVID kriza zgodila, ker za marsikaj nam je odprla oči. Ne? Vse tisti, ki hočemo videti, čeprav je zelo, za me zelo velika preizkušnja, to leto bilo res, in sploh pa ta negotovost, kam bo to peljalo, sploh ker imamo majhne otroke in ti je kar težko, ko ga v bistvu ne moreš peljati ne v šolo, ne v knjižnico, nikamor, v bistvu vso normalno bivanje se nam je v dobršnji meri zelo okrnilo. No? Ampak kljub temu jaz trdim, da je to priložnost, da gremo vase in da vse tisti, ki hočemo videti, da gremo malo naprej. Ne? Mi smo že dolgo, no, kot sem že prej rekla, seksualna revolucija, že dolgo več ne vemo pravilno spočenjati, rojevati, živeti, vzgajati, je vse je umetno, bolano, ne vem, kako naj rečem. In tudi zdaj, ta drugi spekter, ko smo s tem COVID-om prišli, ne, je v bistvu, ne znamo umreti. Jaz se spomnim, ne vem, če sem že pravila,
javno, ampak jaz se spomnim še mojih starih mater, kako lepo so te ljudje umirali. Ne? Oni so živeli aktivno, potem pa so se dali v kontemplacijo, v molitev, v prenašanje dediščine in umrli. Ne? To se je zdaj vse porezalo in imaš potem ene ljudi, ki so popolnoma prestrašeni, ker niso videli v življenju ne vem, mrtvega sovrstnika, čeprav so stari 80 let, in v tej paniki zdaj se vlečajo take poteze, ki se meni zdijo zelo čudne. No? In se mi zdi to v bistvu samo simptom teh globih problemov. In meni je samo žal, da je cerkev v tako slabem stanju. In je pa nekaj, je en segment pro-life, no, ki je zdrav. In jaz upam, da bo iz tega išlo nekaj tudi kaj zdravega. No? Kaj mislita, morda še čako eno vprašanje za konc, pomata pa še eno, da ne bo ta zdaj razvijala končne misli, ampak eno vprašanje se za konc. Kaj mislita, da bi v tej poziciji mogla narediti katoliška cerkev? Kaj počne na robe? Vidimo recimo, meni se je zel izredno grozen primer in ironično, ne malce, da kljub temu, da je precej izrazit modernist Pater Strehovec, sem že drugič ali tretjič aktivno stopam na njegovo stran in ga branim in pravzaprav, evo, lejte, Pater Strehovec, samo še čas je, da tudi liturgično in dogmatsko stopte na tisto pravo stran resnice in zgodovine, ampak pogledajte, Pater Strehovec je jasno, primerno, brez ovinkarjena, tako res možato, tradicionalno katoliško povedal, to cepivo je moralno sporno, katoliki se z njim ne smete cepiti. Pika. 3 dni potem, škofovska konferenca, vrh Slovenske katoliške cerkve, ga vrže pod vlak, ga povozi, pravzaprav so ga zelo grdo žrtvovali. Kaj vidva mislita, ne samo glede tega, ampak nasplošno glede COVID situacije, kaj bi cerkev mogla delati, kaj dela narobe in kako naprej? To je še zadnje vprašanje. Dam vam prednost. Ja. Ja, jaz Patra Tadeja osebno poznam, ki je nama takrat, ko smo rihtali pogreb na enih čerki, aktivno vlogo igral in jaz sem se čudila, ne, kako je v bistvu, to je bilo mogoče 5-6 ljudi, ki so obrnili, je prišlo do zakonodajne spremembe in tako naprej. In to je bilo en pošten zdravnik, en teolog, potem en, ki se je razumel na medije, pa mi do dva, no, pa še mogoče kakšen, ki se ga pozabila, en pravnik. In to hoče reči, tako mali krok ljudi in zelo veliko dobrega se je naredilo. In takrat, ko sem jaz Patra Strehovca spoznala, sem videla, da je zelo korajžen in zelo v redu človek, ki tudi razume. In sem zelo vesela, no, da je tudi tej situaciji zbral pogum in da je naredil to, kar je naredil, ne glede na to, kar se mu je zgodilo, kapo dol, jaz ga absolutno podpiram in vesela sem, no, da je to naredil in da je rešil čas nas katolikov, no. Mislim, sploh, ne glede na to, tudi če so se vsi pokazali, kot so se pokazali in v take stvari jaz polagam, no, take, ni treba neke mase gromne, ne, to je par ključnih ljudi, da razume in potem mase vleče za sabo, tako da čestitke in sam tak, v to smer je treba iti. Torej, resnica je kot lev. Resnica je kot lev. Marvin? Ja, jaz mislim, da pač treba biti konsistenten, tudi cerkev mora biti pač svojimi nauki, ki jih je nekoč sprejela, če gledamo to izjavo iz leta 2005, je pač treba to slediti in tle Strehovec pravzaprav samo se drži tega, kar je bilo že zdavne sklenjeno. Ne. Zdaj, moje vprašanje gre še malo često, ne. Kaj bomo naredili s temi cepivi, ki jih prejemajo naši otroci? A se bomo začeli končno boriti za ugovor vesti? A bomo dosegli, da bo mogoče, da bojo kompanije, recimo smo pridružili temu novemu pro-life-u, ki se je začelo ozaj v Ameriki, da mogoče boš pa lahko dobil kakšno tako, tudi ki je etično nesporno. Ne. Zdaj, tle bomo rabili več ljudi, ker namreč nobeden o temu niti ne razmišlja. Meni so odgovorili,
ko sem jih prosil za seznam alternativnih, da nimajo strokovnih podlag, se pravi to, niti ne vejo, da bi kdo kdajkoli to začel delati. Se pravi, mi moramo zdaj za ta COVID je tako, tle, resnica je prav, da se ve, kakšna je, resnica je grda, je grozna, ne? Je pa tudi načelo svobode. Ne? Mislim, tle bi lahko rekel, ne vem, čisto pošteno reče, lejte, veste, kakšna je resnica, naredite po vaši vesti. Ne? Zdaj, za mlade vem, kaj je prav. Za mlade in za mlajše je to... Ne, dosti ne smejo vlade. Delati po vesti. Morajo delati, ker je prav. Ne bo vesti. Ker je prav, je treba delati. To je nevarno. Reči, ja, vem, ker vest lahko pomeni potem... Ne. Za mlade mi je čisto jasno, da njih to ne ogroža. Za mlade rečem, je vaše življenje obratno, kot pravijo oni, vaše življenje, vaša pot kot rodnega dela populacije preveč dragocena, da bi se temu izpostavljali. Ker namreč, mi nismo danes še reči govorili o možnih, se pravi, konsekvencah teh novih z genskim inženjerjem narejenih cepiv. To je ena stvar, ki je res neznana. Za starejši je pa zdaj problem, ali se lahko oni izolirajo. Da, ker prihaja CureVac, to je nemško nesporno mRNA cepivo, ki je na tej listi, je v fazi 3, in recimo, če bi že kdo želel cepiti, ima tle možnost. Mi kristijani bi mogli zdaj nekako zahtevati, da se ta CureVac nemški, ki je v vseh fazah ne bi bil etično nesporen, da se pač ponudi ljudem, oziroma do takrat je treba pač to počakati in to zdržati. Potem so sicer še eno indijsko, pa eno kitajsko cepivo, če gre verjeti, je narejeno sicer na po klasičnem postopku na celični liniji vero, te opice. Ima pa tudi, vsaka od teh cepiv ima kakšno stvar, ki mogoče komu tudi ni všeč. Ne? Ker so razne primesi, razni postopki, ki tudi niso. Ampak recimo vsaj z tega etičnega stališča bi lahko rekli, CureVac je to, kar bi bilo treba za te starejše ljudi, ki se res želijo cepiti in da se jim to ponudi. Ne? In mislim, da to bo prišlo v naslednjih par mesecih, upam, da bo prišlo ven. Ne? To je ena stvar. Potem je, kot je rekla že Tadeja, se pravi, uporaba alternativ. Ne? Mi moramo izkoristiti vermiktin, vse možne terapije proti vnetne, kar je. To je tudi naloga lahko vseh zdravnikov, da bi se tle poskušali dobiti čim manjšo smrtno za to. Treba se zavedati, da je ta uporaba lahko le začasna. Ne? Mi moramo moralno dožnost, da uporabimo vse možne načine, da pridemo do druge alternative. Ne? In seveda, potem moramo mi protestirati proti temu in poskušati obrniti razvoj teh cepiv in teh vampirskih tehnik v neka vzdržna, moralno vzdržna smernica za naprej. In to mislim, da bo celo pospešilo razvoj znanosti. Ker zdaj znanost noben mu ni dopuščeno iti kam drugam, zato ker je ta trg utečen. Ta trg, bi rekel, teh celičnih lin, proizvodnje, bi rekel, teh raznih serumov in tako naprej, v bistvu je dovoljeno se gibati tle, ker so tržišče razdeljeno, denar se ve, kako se vrti in bo vsaka sprememba, bi rekel, dala neka milosti, ki bojo prinesle nek nov razvoj. Ne? Zdaj potem je še en par cepiv, ki so recimo ta proteinska cepiva, te so mi všeč, mogoče, noben ne ve, kaj, ampak dobro so v tem, ker ne delujejo na teh subtilnih, bi rekel, procesih, celičnih procesih, tako da ti, bi rekel, prisilijo tvoje ribosome noter, da ti začnejo proizvajati te spike proteine, ampak jih nekako naredijo od zunaj. So pa vse te tehnologije, ker vse te nove cepivo temelijo na teh genskih tehnologijah, so velik riziko. Mi namreč gensko spremenjene hrane nočemo. Mislim, da vredno vsi trijetle. Tle smo pa pristali v najhujšo možno gensko manipulacijo. Namreč, oni grejo in temu nekako morajo ta del tega dednega zapisa nekam ustaviti. Ali ga ustavijo v neko bakterijo, da potem začne proizvajati ta S-protein in da potem pride, da se ustvarja ta mRNA, oziroma DNA, ki ga potem razdelijo v mRNA in potem vbrizgajo noter. To so tako nove, tako neverjetne tehnike, ki so bile do zdaj narejene samo na področju zdravljenja rakovih bolnikov. Nobeno cepivo, tako ko je zdaj, ha še nikoli ni bilo uporabljeno. Ne? In seveda tle je bojazen, da lahko gre kaj narobe. Ne? Vedno je lahko šlo. Ne? Ali je argument, kot ga imajo nekateri, recimo tukaj,
papagaj, papagaj, ne, taki pogumni komentatorji, ki se skrivajo za lažnimi imeni. Ali je argument, kaj pa ti veš, ne, kaj boš govoril, ko si se pa z vsem cepil, ne, ko si bil z vsem cepljen, ampak sej katoliška pozicija je pravzaprav ravno to, ne, da ti ne moreš odgovarjati za nekaj, kar si v svoji preteklosti počel, če nisi vedel, da je nekaj takšno, kakršno je. Ne. Mislim, da je bilo to dobro razčistiti, ne, ker se pravim, do pred kratkim se jaz s temi stvarmi res nisem ukvarjal, iskreno povedano. Zdaj me pa to plaši. Ne? In ne morem si jaz iztrgati sebe, izsesati, ne vem kaj narediti, da bom tisto, kar je do zdaj ta cepiva, ki sem jih prejel kot otrok in potem odraščajoč šok in tako naprej. Tudi, če so bila sporna, jih ne morem iz sebe ven dati, da se bomo čisto tega. Ne? Kako bi tem ljudem odgovarjali? To, kar nisi vedel, pač nisi vedel. Ne? To je čisto jasno. Ampak od danes naprej, kdor je poslušal to dajo, ne more več, da ni vedel. Danes takrat ni bilo interneta. Lejte, če ne bi bilo interneta, mi še 100 let ne bi vedeli nič od tega, ker mi teh knjig nismo imeli v slovenščini, nič prevedeno, nikjer jo ne boš kupil, razen mogoče v kakšnih ekstra strokovnih krogih. Danes pa lahko rečemo, odloč se kot hočeš. Princip svobode je zelo pomemben, ampak ne moreš reči, da nisi vedel. To je danes, in zdaj seveda, ta odgovornost je, to moramo nekaj narediti, mene najbolj boli to. Jaz približno s cepivi, kar poznam, sem bil zmeraj malo nagnjen, se spomnim, je bilo društvo SWOT, to je bilo približno, ne? 25-30 let nazaj. In vem, da se mi je zdelo fajn, ker so takrat starši so pa poskušali in so potem dosegli tisto znamenito ustavno pač določbo, da je pač morje država izplačati odškodnine v primeru okvar in tako naprej, čeprav meni, da je bila izplačena samo ena. Ne? In potem sem mislil, da je ta stvar zaključena, da stvar je šla v demokratične tirnice, ne? In da je ta stvar rešena. Ne? In potem pač sem se ukvarjal z drugimi stvarmi v življenju in nenadoma zdaj po praktično 25-30 letih ugotavljam, da smo še verjetno na slabše, kot smo bili. To je pa hrozljivo, zapravi za čas mojega življenja, a bomo dočakali še nek princip svobode, to, da boš rekel, imam ugovor vesti, to, kar so imeli Amerikanci že zdavni, so rekli, imam ugovor vesti iz religioznih, etičnih, ne vem kakšnih namenov. To moramo doseči, to je naša naloga. Ne? In tudi tisti starši, ki se bojijo, ki bi radi svojih otroka čisto ohranili ali pa jih obvarovali pred temi primesmi, ne vem kaj tem, se poznate, alumini, pa zdaj se dosti govori o temu, te drobcih DNK, pa vseh mogočih primeseh, ki dejansko zelo verjetno tudi res imajo nek vpliv. Rekel, je treba pustiti eno svobodo, ne? Če so druge države lahko to naredile, a smo mi kaj manj kot druga država, ne? Pa dajmo ta princip svobode enkrat veljaviti. Ne? Mislim, to mislim, da je cilj neka demokratična družba, da rečemo ne prisile, če drugi nimo, zakaj bi mi rabili. Ne? In potem ne se izkaže, vsak starš ne dobi tveganje, seveda, ko začneš tehtati ošpice, ja, ne, mislim, ni enostavno. Jaz verjamem, da nobenemu staršu, ki se tudi odloči, da se ne bo, ali pa zdaj, ki se mora odločiti celo proti represiji države, jaz verjamem, da jim ni težko. Ja, in, služba, mislim, ja, ne, zdaj, preživetje, ja, ne. Ja, mislim, da ti, bi rekel, en tak spor gre v 10.000 evrov, ne vem koliko gre, živcev, potem se začnejo, vidim, ko se začnejo krehati može in žene. Zdaj, to je velik problem. Mi reče, oče, mi reče, ma kaj ona tam? Ona tam komplicira, pa ne vem kaj, pa kaj češ, da to reče. Ni jih tako, mislim, ni jih tako, ona je resnično zaskrbljena, ona pač mama ima drug instinkt, ki bi rada obvarovala svoje otroke. In sigurno je treba prisluhniti in dobiti eno rešitev. Zdaj, seveda to prinese, vsaka tak spor prinese družino veliko trpljenje. Ne? Tako da eno olajšenje bi bilo, če bi imeli ugovor vesti in pač da bi to na neko platformo svoboda in potem mogoče dobrega obveščenja in potem ne starši, če so druge države prišle do tega, da imajo nekje normalno, ko pravijo precepljenost in da je res vse tako v redu, ne vem, zakaj ne bi tudi pri nas lahko dosegli eno tako zmerno, bi rekel, svobodno, bi rekel, na tem področju. Ne. In mislim, da stvari bi se obrnile k večjemu na boljše, ne. Na slabše ne. Ker bi rekel, okay, starši, če vidim, to se zbirajo, to je vsaj par tisoč staršev v Sloveniji, ki so zaradi tega izjemno v hudih precepih. Ne.
če potegnemo črto, cepljenje zoper COVID, najprej za katolike, seveda tudi vse ostale ljudi, ja, ne. Jaz bi to dodala, da pri teh tehtanjih, ne, tako kot je rekel Marvin, ne, zlasti je to verjetno smiselno za starejše ljudi, koliko se čutijo ogrožene, ampak tem ljudem je treba povedati, da so vsa ta cepiva, če se je dobro seznanjena, samo pogojno odobrene, se pravi, tam v roku 2-3 let, mislim, bo potem neka revizija in ljudje ne vejo, da so v bistvu eni poskusni zajčki, ne? Ker oni so to tretjo fazo testiranja pač preskočili oziroma jo izvajajo v živo, ne, tu pred našimi očmi, tako da pač kdor hoče videti poskusni zajček, se pač naj da cepiti, ne vem, to je, jaz bom zelo žlek povedala, ampak je, jaz osebno, jaz imam tudi staršo okrog 80, tasta in jaz bom čisto odkrito bom videl, zmožen sem jim odsvetovala. Ne zato, ker jih ne bi imeli radi, ker jih imamo radi. Pač ne vidimo razlogov, da bi ravno oni morali biti tu, ne vem. Mislim, da ne rešujemo življenja normalnih ljudi, ampak delovna mesta Pfizerjev in tako naprej. To je moje mnenje. Tako da, to je en vidik, če se pa sam še naslonim, kar je rekel gospod Marvin, to da je to spet ena taka zanka, ki je zdaj nas vse zajela. Ne? Mi imamo desetletja otroke kot eno grupo, kjer v bistvu jim je kršena pravica, da se svobodno cepijo. Ne? Torej, oni so en podljudje, ne samo, da se iz njih cepiva dela, ampak tudi tisti, ki so preživeli, so eni podljudje, ki lahko pač z njimi država dela krče ali pa muči njihove starše in jih ima za ene bedake oziroma za neke, ne vem, pač neke histerike. In ker se proti temu nismo borili, vključno z mano, jaz tudi o tem nisem nič razmišljala, imam vse otroke cepljene, do zdaj nisem imela nobenih nekih, hvala Bogu, nekih težav, vse vidnih ne, ampak ko se je pa ta COVID zgodil in ko malo bolj vidiš stvari, pa vidiš malo drugače in zdaj pač oni so bili pod ljudje, zdaj bomo pa vsi pod ljudje, no. To je pač zelo preprosto, moje mnenje. Ja, jaz tudi poskušam, rekel, ta odgovor dobiti, za mlade sem ga dobil, za starejše pa rečem tako, čutim se dolžen, da povem, kar vem, ne? Upam, lahko vam povem, kakšne možnosti so po najboljši volji, kar vam upam povedam, lahko vam povem številko o smrtnosti, ne? Potem pa preidem na princip svobode, ne? In rečem, gledajte, zdaj, večina starejših imajo en problem, se ne toliko bojijo umret, ampak se bojijo aparata, tle je glavni vir strahu. Oni se bojijo, da bojo priklopljeni na aparat in to jim povzroča grozen strah. In so pripravljeni iti cepiti tudi, če je etično sporno, samo da ne bi prišli na aparat. Ne? Zdaj, kako to je vse te strahove blažiti? Ne? Zdaj, jaz mislim, da smo dolžni to opozoriti in reči, poskušajmo se, če že mislite cepiti, dajmo poskušati pridobiti ta etično nesporna cepiva. Ne? Če vam to res kaj pomeni, dejte imeti možnost, dejte počakati, dejte držati to socialno distanco, dejmo se, to se da organizirati, to, da počakamo, hoče še pol leta, ne vem, koliko bo pa potrebno, da ta reč pride. In je pač treba reči tudi vladi, poslušajte, dejte to poskušati nam zrihtati, dej, hvala Bogu, ste naredili kar, ampak dejte še to spraviti skozi, da še do tega pridemo. To mislim, da je taka razumna. Zdaj, seveda, alternativna metoda, to gotovo, ne? To gotovo, kot pravite vi ta ivermektin, pa ta antivnetna, protivnetna zdravila. Tle se da verjetno, da se da še marsikaj narediti. Toliko jaz rekel, zagovarjam pa tudi princip svobode. Ne? Zdaj, ko nekomu poveš, mu predstaviš na najboljši način, mislim, da je potem njegova odločitev ta, da se pač odloči. Ne? Zdaj, in obratno, da se nikogar ne sili, ne? To princip svobode je pa prvo je to. Pa, mislim, svoboda ni, mislim, seveda, siljenje, tudi zastrahovanje, tudi ustrahovanje ljudi. Ogojevanje, ne? Ja, ustrahovanje je hudo nasilje nad človekom. Ne? Mislim, stvariti treba vzeti tako, kot je. Zdaj, seveda, morate pa vedeti, da starejši ljudje so izjemno bogi. Moč te zapušča. Razsodnost, ali pa ne vem, intelektualne sposobnosti zapuščajo. Finančna sredstva te zapuščajo. Osamljen si,
res je, res je starost, je res ena, tako ena če nisi v nekem ljubečem okolju, je res ena grozna stvar, da si nekje tam v nekem domu in se potem pač odločiš, tako kot se odločijo drugi za to, da je mir. Ne? Pa niti ne veš, kaj boš navedel. Ne? Mi, rekel, mi imamo res problem, imamo na dveh straneh, in pri otrocih, in pri starejših, imamo izrazite probleme, kako bomo to družbo peljali naprej. Ne? Imamo pa tudi srednjih let, ker zdaj, kot videti, če bo ta kriza se res nadaževala še na leto, je treba potem razmišljati tudi, kako bomo to preživeli do takrat. Ne? Problem je res dobro. A je lahko čas že konc? Ne govor, da bo še eno leto, prosim. Če je sreča, bo s tretjim valom konec, če ni, pa lahko čakamo še dva. Ker bom spet mogel fehtati za super chat, donacije in tako naprej, če bo res tole še eno leto trajal. Povsem lahko se zgodi. V glavnem takole. Vse gledalce, ki zdaj aktivno gledajo, povabim še enkrat, pavček gor, dejte deliti posnetek med svoje znance, prijatelje, mislim, da je bila zelo, zelo dobra debata. Čaka nas še zaključna beseda današnjih dveh gostov. Naročite se na kanal, kdor še ni naročen, in tisti, ki boste gledali kasneje ta posnetek, zopet pavček gor, kakšen komentar spustite spodi in pa seveda povejte na okrog. In pa kdor še ni naročen, obvezno se naročiti na Skutum Fidej. Mislim, da smo zaenkrat edini kanal v Sloveniji, ki govori o določenih temah, o katerih se ne govori vsaj ne iskreno in z veliko mero resnice nikjer druge. Zdaj tako, men osebno se zdi najbolj pereč problem okrog vsega tega dojemanje smrti. To se mi zdi najbolj pereč problem in to, kar je izpostavila že Tadeja in to bo zagotovo v kratkem, to pomeni v dveh mesecih, ker imamo precej oddaj načrtovanih, oddaja o smrti in o umiranju. Mislim, da je sodobna družba in udobje sodobne družbe umiranje porinilo povsem na nek rob ali nekam še dlje, kot pač nekam skrilo ga. In eno anekdoto so mi posredovali na primer enega kmeta iz sosedne vasi, ki je šel približno 100 let nazaj, zgodi domov z motiko na ram, so ga vprašali, kam pa greš, je rekel, domov grem umret. In je šel domov, se je lepo pripravil, ulegel na postlo in umrl. In to, kar je Tadeja rekla, včasih so ljudje znali umirati. Ne samo stari, moški tudi v bojih za resnico, za to, kar je prav, za svoje pravice, za vero, ne, so znali umreti. Če se je dogajala mu krivica, se je postavil zoprat to krivico, če je bil to nek kmet, nek obrtnik, karkoli, se je znov za to postavil, tudi če je za to dobil meč tja med rebra in umrl. So znali umirati, za to in za drugo. V miru, v bitkah in tako naprej. Glavno vprašanje, danes, seveda ože gledano, so pač danes to cepiva in tako naprej, je umiranje. In ravno zaradi tega, ker so nas spravili ta položaj, da ne znamo več umirati, lahko tako manipulirajo s tem ustrahovanjem pred COVID-om in vsem tem. To je moja misel za zaključek. Zdaj pa besedo predajam vama, pa kdo bo imel prvi zadnjo besedo? Povedal. Jaz bom zelo kratko povedala z škofom Stricklandom, teksaškim rangerjem, to pravim, on je rekel, ne bom ubijal, da bi sam živel. To je vse. Bra, super. Ja, jaz tako, sem na stališču, da smo rojeni za svobodo, ne, in pač bi želel zlasti mladim, da vam po svojih pomočeh, mi boomeri, omogočimo eno svobodo, ki si jo tudi zaslužite in da pač peljete to družbo naprej. To civilizacijo naprej po svojih najboljših močeh. To je naša dolžnost, naša obveza, da pač še nekaj naredimo, koliko upamo in vam pač nekje damo tisto zasluženo spoštovanje, ki se ga mladi ljudje od otrok, dojenčkov, pa nerojenih naprej, do recimo vaše generacije zaslužite, ker mislim, da to spoštovanje do mladih ljudi smo ga zgubili. Smo ga zgubili in je prav, da si to priborite ali pa osvojite nazaj k sebi.
V redu. Marvin, Tadeja, jaz se vama zelo globoko zahvaljujem za odziv, za današnjo oddajo. Mislim, da smo, oziroma, da sta vidva jaz, ne toliko, ker kot sem rekel, jaz sem popolnoma nov na tem področju in mnoge stvari, ki sem jih danes slišal, predvsem o samih cepivih in tako naprej, so mi dale misliti, upam, da še kakšenemu gledalcu, poslušalcu, tako da res najlepša hvala, da ste se ozvala. In da bomo imeli še kakšno debato o tem, vidim, da je treba o tem več govoriti, vidim, da se v slovenskem prostoru o tem razem na nekih obskurnih forumih in tako naprej ne govori in bomo debato razširjeno, poglobljeno, z drugih perspektiv še imeli. A se strinjate? Ja, tako. Zato sem ja, sub, najlepša hvala, res. Še enkrat želim vama obilo blagoslova, vsem gledalcem, poslušalcem pa prav tako želim lep večer, obilo blagoslova in še enkrat spremljite nas naprej in delite naše vsebine naokrog. Vse dobro vsem skupaj, srečno in z Bogom.